Danes ga več ne bo. Zakaj ne? Ja, saj pa ne bo po noči hodil. Zakaj ne bi mogel priti zvečer? Ja, zato ker ne. Ker zdaj je nevarno hoditi v teme. Pa vedno sem si predstavljala, da bo vjutro, ko bo prišel domov. Mama nama bo dala mleko na mizo, odprla vrate, stopla na prag, vunje pa bo stal ata. Mogoče pa še vseeno pride. Saj še ni pravi večer. Glej, sonce je še nad Urbanom. Zdaj glih bo šlo dol. Še malo. Kako srečo ima ljudje, ki so doma na Urbanu. Zakaj? Ker lahko primajo sonce, ko gre dol. Jezus, kak si ti pameten. To se samo tak vidi. Kaj pa, če ga sploh več ne bo? Kaj noriš, da nikdar več ne vprašaš kaj takega? Saj pa tudi Gorjupovega, Špesovega pa Frasovega več ne bo. Že, samo oni so dobili obvestilo, da so pali na fronte. Naš ata pa ni pal, on je pobegnil k Rusom. Pa saj to ja veš. Nemci so javili, da je pogrešan. Ja, pogrešan ja, ne pa mrtev, razumeš? Pogrešan pa zato, ker je pobegnil k Stalini, razumeš? Zdaj pa je že čisto dol palo. Oni na Urbanu pa ga še stalno lahko vidijo, ko gre dol. Ja, gremo notre. Ne, čakaj ma še malo. Mama pa bi tudi že mogla priti. Jaz sem že lačen. Ja, malo se strpi, nekaj bo že prinesla. Pa zakaj še ne pride? Ja. Zdaj si sama rekla, da je zdaj po noči nevarno hoditi okoli. Ja, samo pri medvedi se mora delati do teme. Nekdo gre. Kaj je? Koraki, mogoče ata. Ata, si ti? Kak je ata? Smrt fašizmu! Bog daj. Vama bom dal, Bog daj. Danes se pozdravlja tak. Smrt fašizmu, vidva pa odgovorita svoboda narodu. Se stopita? Probajmo. Smrt fašizmu! Svoboda narodu! Tak je. Bog daj. Ti on dal, Bog daj. Boga ni. Jebemo Boga. Olga! Ti bi lahko bila malo bolj pametna, kaj ti nisi mladinka? Kaj ne hodiš na sestanke mladinskega aktiva? Mama je rekla, da boljše, da ne. Da dokler ne pride ata, naj pustim sestanke pri miri. Mogoče bi še me po strani gledali, ker je bil ata v nemški vojske. O, ti ljubi Bog. E, misliš Bog? Smrt pa kaj se vi čisto nore? Pa se vaš ata ni bil v nemški vojski. On je bil nasilno mobiliziran v nemško vojsko. Od tam pa je pobegnil k Rusom, k slavni rdeči armadi, k Stalinu. Zastopite. Mogoče je padel ko bolševik. Mogoče je celo imel to srečo. Kaj govoriš? Mami te bom povedala. Ki pa je mama? Pr medvede. Pr medvede? Zakaj? Od tam bo prinesla nekaj za jeste. Mleko pa kruh. Medved je kulak. Zapomnite si to. Kulak. Jemi bomo vse vzeli, mi rdeči, mi KP-evci, mi bolševiki. Naj se mama ne ponižuje več pred kulakom. Kaj ti zdaj bomo ustanovili kolhoze ali zemljo tistemu, ki jo obdeluje. Te pa mi naj dajo kruh pa mleko za otroke, to ti tvoji kolhozi vanč. Pa ne bom hodila več kulakom delati, samo od parol pa ne bomo siti. Vse bo, mimika, vse bo, ne samo mleko, kruh, meso, še elektrika bo, pa puding. Vsakemu po svojih potrebah. Samo mi smo zdaj še v prehodni fazi. Mi smo zdaj še komaj na poti v komunizem, razumeš? Pomanjkanje je zdaj samo še v mestni fazi. Pa tebi so čez 10 let nam ne bo več nič falilo. Te bomo imeli vse, imeli bomo komunizem. Vanč. Pa tebi so čisto zmešali glavo s totimi parolami. Nič s parolami, mimika. Čez 1 leto, največ 2, te imeli vsega za dosti. Meso bomo v stran metali. Tega nikoli ni bilo, pa nikoli ne bo. Bo, mimika, v komunizmu bo, meso bomo v stran metali. Gremo noter, večer jo moram pripraviti. Otroka? Otroka tu, malo počakajte, z mamo smo nekaj zmeniti. Mimika, na nekaj sem ti prinesel. Ja, kaj te noriš, Vanč, kaj si? Naš rekla, ki ni mesa, če gli smo še na prehodu. Pa kaj si to dobil? Ja, kaj lešnik je na črno klav, pa so mi ga dali, da ga ne bi prijavil na kloju, ne? Saj ga nisi htel vzeti za sebe. Tebi sem ga prinesel, mimika.
Rad bi ti pokazal, kako bom skrbel za tebe pa za otroka, če Jožeka slučajno več ne bo. Vanč, da te več ne čujem. Ja pa kaj. Se pa me Joža sam prosil, naj ti pomagam, če se jemu kaj zgodi na vojski. Hvala za meso, Vanč. Druge pomoči pa ne rabim. Mimika, pa zakaj si taka? Pa saj še ja lahko počakam, še 10 let, če ga ne bo. Sopiš? Otroka! Večerja. Zakaj pa je te stric Vanč rekel, da nas nema noter? Ah, mi je povedal nekaj političnega, to pa je treba na samem. Kaj zdaj po vojni si bodo ljudi politične stvari pravili samo na samem? Na uho. Mimika, to pa ti tudi povem, ne? Otroka moraš bolj pametno vzgajati. Viš, kak je sprašujeta? Pa, zdaj moram biti vsi previdni. Pa, pozdravljati tudi morata po novem. Kaj zdaj govoriš, Vanč, kak po novem? Ja, kaj, ne morata zdaj več pozdravljati z Bog daj srečo, razume? Kak pa? Ja, pazite, vidva. Svrt fašizmu! Svoboda narodu! Vanč, pa ti si zdaj ja bolj rdeči kot komunisti. Ja, komunist nisem, sem pa aktivist, pa član Kloja. In lahko dosti naredim za tebe, pa za otroka, Mimika. Vanč, se bomo že nekak. Dobro, Mimika, bom kar pred otroki povedal. Previdna moraš biti zdaj, ko smo na prehodi. Vsi moramo biti zdaj previdni, dokler ne bomo v komunizmu. Zastopiš? Olgo, pošli na sestanek mladinskega aktiva, najboljše že jutri. Ti pa tudi ne rabiš več hoditi delat kolako. Če boš kaj potrebovala, meni reči, bom že jaz zrihta. Kaj ti misliš, da mene niso vprašali na Kloju, kak to, ki je moj bratranec bil v nemški vojski? Ja, se pa je pobegnil k Rusom. Ja, saj sem jim povedal, ne? Samo pol pa so ene me opet vprašali, kak to, ki so nemški vojaki dobili mrzlo vodo tu pri tebi, ko so bežali aprila nazaj prek meje. Vprašali so te za vodo, ti pa si jim kar dala. Ja, kaj pa če naš ata tudi ki na nemškem prosil za vodo? Ja, samo to so bili imperialisti, okupatori, zastopiš? Veš kaj, Vanč, tiste reveži pa že niso bili imperialisti. Vse sem videla, da so Nemci. Bolgari so si sami vzeli mrzlo vodo pa vse drugo. Nemci so pa te vsaj prosili. Te sem pa mislila to, kaj je zdaj Olga rekla, da mogoče naš Jožek tudi ki na nemškem, mađarskem ali pa Bog daj na ruskem prosi za mrzlo vodo. Pa mu je mogoče nečeho dati. Smilili so se mi, kot ljudje zastopiš, ne kot Nemci. Vse je to lepo, Mimika, vse je lepo, ne. Samo politično, politično pa ni. Zdaj moramo biti vsi previdni. Zastopiš? Tak. Vse si dober, Vanč. Samo, veš, mi ne moremo živeti od tega, kaj nam ti prineseš. Mi rabimo kruh pa mleko vsaki dan. Moram hoditi s kolakom delati, dokler ne bo prišel Joža domu. Pa kaj mi pomaga tvoje meso, če moram pol otrokoma prepovedati, da smo ga jeli? Kaj si prinesel meso, stric Vanč? Hvala. Ki si dobil meso, Vanč? Tiho, otroka, to vaj nič ne briga. Nikomu ne smeta povedati. Zdaj na prehodu moramo biti previdni, ne, Vanč? Ti le zajebavaj, Mimika, ti le zajebavaj. Jaz vam seveda ne morem dati kruha pa mleka, ne? Lahko pa vseeno skrbim za vas. Lahko vam dam pravo linijo, pravo orientacijo, razumeš? Ja nič, te pa grem zdaj, ne? Imam sestanek na Kloju. Smrt fašizmu! Svoboda narodu! Bog daj! Jejta, pol pa spat. Mama, kaj stric Vanč res vzel meso, pa nam ga prinesel? Ja. Ja, ki pa je dobil meso? Ne vem, ne vprašujta, nasploh čim manj sprašujta. Vanč je reskiro pa vzel meso za nas. Reskiro? To pa zato, ker tebe rad videl. Olga, da te nisem več čula. Pa saj vem, da ti njega nimaš. Samo se mi zdi, da ga nič ne veseli, da bo prišel na šata domu z vojske. Zakaj pa te ni šel stric Vanč na vojsko? Zakaj te glih naš ata? Ja, pa se vidiš, da je krumpast. Kaj so vsi aktivisti krumpaste? Mir dajta, pa jejta. Ti, Olga, ti boš pa šla jutri z mano, k medvedu.
Me že vprašal, zakaj ne prideš. Zdaj je največ dela na njivah. Revolucija gor ali dol, to tako če je še vedno njegova. Bo pa Tinček pač sam čakal na Ateja. Je pa mama, medved je kulak, izkoriščevalec. Jaz bom šla na sestanek. Ti bo šla jutri z mano na njivo okapat. Mama, stric Zvonče je rekel, da je medved kulak, pa da bo do jemu vse vzeli. Ja, mogoče je res kulak, te pa jej zdaj, jej kulakov kruh. Če ti pa ne paše, ga pa pusti. Vse bom pojedel, kulaka je treba vničit. Vsi so že prišli domov, samo Ateja še ni. Pa to 2 meseca po vojni. Mama, preberi nam Atejevo pismo, tisto zadnjo. Pa se sem ga že, Tinček, 100-krat. Vse eno. Ljuba mimika, nimam dosti cajta. Zdaj smo mi tudi na fronti. Rusije so že čisto blizu. Naredil bom, kaj sem ti rekel. Kaj bo, pa bo. Mislim, da bom ostal živ, saj imam pri sebi podobico device Marije. Ti me samo pridno čakaj. Pazi na sebe, pa na najna otroka. Olgo in Tinčeka. Upam, da niste lačni in da ste zdravi. Če ti bo hudo, te ti naj pomaga moj bratranec Vanč. Mi je tako obljubo. Zdaj pa moram končati, ker so spet zapele Stalinove orglice. Poljubi moja otroka, tvoj Jožek. Pa zakaj je le to pisal? Če so to prebrali Nemci, so sigurno ugotovili, da če pobegn, pa so ga vstrelili kak dezertera. Kaj pa, če so ga vstrelili Rusi, ker je prišel k njim v nemški uniformi? Kaj pa, če ga je že prej zadelo? Ja, kaj pa, če je bil v ruskem ujetništvu? Pa 3 so že prišli iz ruskega ujetništva. Kaj pa, če ga več ne bo? Prišel bo, tak na večer, ko zdaj, ko bo sonce ravno palo za Orban. Mi pa bomo sedeli tako zdaj, pa se spravljali spat. Ne, vjutro bo prišel. Ti boš odprla vrate, stopla na prah. Meni je vse eno, kdaj pride, otroka moja, samo da pride živ. Vjutro ali večer. Jasno, da živ. Saj mrtev sploh ne mre priti tak daleč. Tiho, butl. Mrtev lahko, mrtev, saj mrtev sploh ne mre, če je pa rekla, da je prišel živ, saj mrtev sploh ne mre priti. Ne, mama? Tiho, že bodi filozof. Mrtev lahko pride samo po noči trkat na okno, pa nas strašit. Ne, mama? Joj, tiho, že bodi. Spat se spravimo. Zdaj so taki časi, da ni dobro imeti oči po noči. Jezus, kaj sta pravila o trkanju na okno? Ne bomo odprli. Vse mogoče ljudi hodijo zdaj okrog. Bande, križari, Matjažova vojska. Matjažova vojska? Kdo je? Halo, še živijo tu maleki. Kdo je? Mimika! Joža! Mimika! Joža! Ata! Jaz mislim, da boš jutro prišel. Kaj sem prišel, som Matejo. Joža. Gremo noter. Jo, kak sem srečen. V naši hiši. No, če glih ni naša, sem jo nosil v srcu. Otroka Mimika, vsi prita. Boš zdaj zastavno ostal z mami, ata? Veš, da bom. Zakaj pa se ti očeta? Mama, kaj ti nisi vesela? Tinček, sem se veš, da sem... Te pa se smej. Zdaj, ko smo veseli, te se smejimo. Ko smo žalostni, te se očemo. Ne, ataj. Tiho že bodi, ti filozof. Ko je prišel ata nazaj, je pri hiši pravi raj. Ne vem, kaj mu je. Skoro smo gledali neke pesmice po glavi. Jezus, se vem, da lačen. Samo kruh pa mleko imam. Nisem. Na mojo. Za v nedelo pa imam meso. Meso? Stric Vanč ga je prinesel, pa ne smemo nikomu povezati. Vanč? Ja, veš, lešniki so na črno klali. Te smo opadali, da bi bil tiho, ne? Ja, ja, stric Vanč je zdaj član Kloja. Če?
Česa? Kloja? Krajevnega ljudskega odbora. Kako pa je te tam zraven prišel? Aktivist je bil. No tak, vedno sem vedel, da bo vanč nekam prilezel. Det ima srečo, da ni za vojsko. Je, Joža. Krampir. Otroka moja, veta, kaj vam povem. Če bomo vsak dan imeli na voljo samo tri kuhane krompire, samo da bo mir. Tri kuhane krompire, nič več ne nucamo. A-a, meso bo tudi. Še stranga bomo metali, je rekel Vanč. Ja, tako bomo v komunizme. A tak? Ata, si ti pobegnil krusom? Ja, veš, da sem. Zakaj pa nisi prej prišel? Ja, saj bi, pa me Rusi niso pustili. Zakaj pa... So hteli, da bi kar tam ostal. Ja, zakaj pa te nisi pisal? Ja, saj sem iz Budafoka. Samo pri Rusih ni šla pošta nikam. Je bilo hudo pri Rusih? Ne, mene so imeli zelo rade. Sploh nisem bil v taborišče. Nisi bil v taborišče? Ne, ker sem bil Slovenec, Jugoslovan. Ja, ja sem služil Stalina. Dobro, jutri se bomo naprej menili. Ata je zaspan, pa zmantran. Nisem. Joj, Olgica, kako si ti zrasla? Zdaj si že prava deklina. Zdaj bo že začela pomaljem za pubece gledati, ja? Ne rabim dobenega pubeca, zdaj ko si ti tu. Samo da si ti prišel nazaj. Veš kaj, ti zdaj po novem ne boš več Olga, ampak Volga. Spomin na Rusa. Še dobro, da nisi pri Nemcih ostal. Zdaj se bom upala iti na sestanke mladinskega aktiva. Ja, ti samo idi, pa vsem pove, da zdaj več nisi Olga, pač pa Volga. Kaj je to Volga? Ata, pusti imena, tako so. Volga, Volga, matrot moja, Volga, ruska je reka. Dajmo vsi skupaj, gremo. Volga, Volga, matrot moja, Volga, ruska je reka. Zdaj pa res pat. Sigurno te zebe, te bom jaz malo zagrela. Mimika. Joža. Jo, ne mram več. Čakaj, pazi, otroka. Jo. Že spita. Vse že spita. Prokleta pojstla. Ata, ja še ne spi. Zaspi, Tinček, zaspi. Ata je zmantran. Ata, zakaj se reče Stalinova orlice? Boš tiho, pubec. Zaspi. Ata je zmantran, pa zaspan, zaspi, Tinček. Če je zaspan, te pa naj da mir, pa spi. Pazi, Joža, pazi. Ja, čakaj. Ata, kaj ti lahko povem še eno pesmico? Ja, povejte, samo na kratko. Zdaj, ko je mir, bo naš ata jedel samo krompir. Zdaj pa mir, pa spat, lahko noč. Lahko noč. Katere pravice ima član Zveze pionirja Jugoslavije? Ki smo ostala? Člen 18. Člen 18. Sodelovati v deli svoje organizacije. Člen 19. Nositi člansko izkaznico. Člen 20. Nositi pionirske oznake in pozdravljati s pionirskim pozdravom. Člen 21. Sodelovati na izletih, prireditvah, svečanostih. In svečanostih, ki jih organizira ali pri katerih sodeluje Zveza pionirov. Člen 22. Udeleževati se pionirskih izletov in taborovanja. Dobro, samo člen 21 si še lepo glej. Saj si dober, samo člene dobro vedeti na pamet. Smrt fašizmu! Smrt fašizmu! Hvaljen Jezus! Svoboda narodu! Svoboda narodu! Ja, kje pa imata očeta otroka? Ata, ja mislite, za hišo kopla jamo za drevo. Pokličite ga. Takoj. Ata! Ata! Fante, kako pa je tebe ime? Tinček. Tinček. Zakaj pa ne prihajaš v cerkev? Ker je naša tovaršica rekla, da ni Boga. O, Bog je, veš, fantek, Bog je. Naša tovaršica je rekla, da še noben ni videl Boga. O,
Bog je fantek in tudi videli so ga že, veš, izbrani. Vi ste ga že videli? Kaka norija pa sprašuješ, Štinček? Dobar dan, gospod župnik. Hvaljen Jezus. Stopta v hišo, gospod župnik. Vidova pa za hišo, pa da mi se pospravite. Kaj bo dobrega, gospod župnik? Malek, ko si se vrnil z fronte, si prišel k spovedi. Se spomniš, kaj si mi takrat obljubil? Kdo ti je rešil življenje na fronti? Marijo. Ja, in zakaj sedaj ti tajiš Marijo? Ja, saj jaz nič ne tajim. Tu, glejte, imam eno podobico not. Ja, in kaj si mi še obljubil? Ja, da bom vsako leto nesel svečo na Pekarsko gorco. Ja, pa ob nedeljah te tudi ni pri maši. Ja, zdaj sem v službi, na železnici. Pa v nedeljo sem tudi dosti krat v službi. Pa vsako nedeljo pa nisi v službi. Pa veš, katera nedelja je jutri, kakšen praznik? Ja, velika gospa. Ja, in kaj si ti, Malek, naši devici Mariji, obljubil na fronti? Ja, da bom nas osvečil na Pekarsko gorco. Ja, in jutri je tak dan. Svečo sem pozabil kupiti. Boga si pozabil, Malek, Boga. Svečo bo že še kupil. Pred cerkvjo je bo dovolj. Dobro. Bom naredil, kak zahtevate. Malek, jaz nič ne zahtevam. Veš, jaz ti pomagam. Zaobljubil si se. In če boš obljubo prelomil, te bo peklo. Slaba vest se bo glasila. Hudobec te bo izkušal. Pojdi lepo jutri z vso družino na žegnaje. Otroka pa malo vzemi v roke. Kaj sploh znata moliti? Tako, to se ti imel zapovedati. In to obesi kje v hiši. Danes ne vidimo več nikjer Božjega znamenja. Si lahko misliš, da so mi komunisti vrgli še sveže prepleskanega Kristusa s križa? Ne. Ja, take čase smo dočakali. Jaz sem bil celo vojsko za našo stvar. Nemci so me izselili. Simpatiziral sem Zojev, zdaj pa to. Veš, rdeči bi radi iznali Boga iz te dežele, kjer ljudje verujejo že več kot 1000 let. Rdeči pa pravijo, v enem letu, tak, Boga ni. Vse bo zadela strašanska kazen, Malek, zato ne izgubi vere. Obesi to podobico. Veš, vera nas uči dobrih in lepih stvari. Ne vera pa nas vodi v greh. In jutri se vidimo na Pekarski gorci, ne? Ja, drži, saj sem obljubil. Pa ne zato, ker si mi obljubil. Ja, pa saj ne namislim vas. Obljubil sem oni, devici Marije. No, v redu, pa otroka mi pošli kje ruko. Hvaljen Jezus. Dobro je, gospod župnik. Tinček, Volga, sem prita, tu se vsejita, pa me dobro poslušajta. Kaj vidva znata, kaj molite? Ja znam, samo sem pozabila. Kak pozabila? Ja, ker ni Boga. Kdo pa ti je to rekel? Ja, predsednik mladinskega aktiva. A, kaj pa je to za en tip? Ja, Edo, miličnik Edo. Ni res, Bog je in vidva morata moliti. Saj jaz znam. Kaj znaš? Oče naš? Oče naš, kruh je naš, bolj ga jemo, bolje naš. Tiho bodi, norc. No, pa saj, jaz sem včasih tudi bil taki kovidva, ne? Poj pa sem bil na fronti. Pravzaprav še pred fronto, ko smo se odpravljali z Erlangena. Sem šel spovedi, pa mi je župnik dal gleda toto podobico device Marije. Gori piše, Wer das trägt, wird gerettet. To pomeni, kdo te bo nosil, bo ostal živ. In sem ostal živ, pa čeprav so pele Stalinove orglice. Stalinove orglice? Kaj je to, kak inštrument? Ja, inštrument za smrt.
Tiho bodi že, filozof. Kaj pa je bilo s to podobico? Cel vod je pol, samo trije smo ostali. In ko sem srečil ona dva, sta mi rekla, da ima ta isto podobico. Marija nas je rešila, porka Madona. Res? Če ti pravim. In te sem se zaobljubil, da bom vsako leto nesel svečo na Pekarsko gorco. Jutri je žegnaja. Kaj vidva mislite? Moram iti. Ja, če si obljubil. Kak pa? Gremo! Ja, samo v cerkvi se moli. Bomo molili? Ja. Da. Da vidimo. Oče naš, kateri si v nebesih, posvečeno bodi tvoje ime. Pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, tako na zemlji, tako na nebu. Ata, saj oče naš vema. Kaj v cerkvi se poje tudi? Ja, poje tudi. E, jutri bodo peli romare. Samo jaz sem že čisto pozabil. A, eno še znam. No, sicer zadnjic smo jo peli v gostilni, ko smo eni marički prepevali. Ata, samo ta, mislim, kaj čujem. Da je vseeno prava. Čakaj, naj probam. Ptice pod nebom letajo, slavo Marije ja. Pojejo. Mi z mamo smo tudi pele, ko te ni bilo. Titinček, ti pa dela samo No, zapojma, Volga. Ptice pod nebom letajo, slavo Mariji delajo. Joža, Joža, kaj si čisto, no? Pa kaj noriš, porka Madonna? Kjerega vodiča pa prepevate? Jaz sem v Mariji. Kaj ti bi res rad se pokvaril? Kaj ti bi se rad zameril Klojo? Kaj ti bi rad, da te bi ozna na piko, ali kaj? Pa kaj ti hodiš, Faramani, si bil pri Beli ali si bil pri Bolševiki? Stalino, vojak. Kaki klo, kaka ozda, kaj me strašiš? Joža, ne seri, ga zdaj moramo biti previdni. Zastopiš? Hoj, gremo notri, nekaj važnega ti moram povedati. Gremo. Hode. Ki pa imaš mimiko? Ah, pri medvedi dela, ja pa tudi nimam dosti cajta. Mam nočno. Otroka, stop ta po mamo. Naj tudi ona čuje. Madonna ga serijaš, Joža, ej. Pa saj ti hodič, Ferdamani, pa saj ti pred vojsko nisi bil pobožen. Zdaj pa tu moliš, pa poješ pesmi crkvene. Ja, če pa jutri gremo na žegna in na Pekarsko gorco. Obljubo sem. Saj ne moreš hoditi, če znata otroka moliti pa peti. Pa kaj si čisto norni, kamo ne ušel? Če pa morem, glej, Marija mi je rešila življeje. Samo mi trije z ono imeli. Ja, ja, saj ven, vi trije, pa kaj ste imeli tote podobice, ja. Pa kaj ti sploh veš, kaj se godi? Kaj ti nimaš nobene orientacije, kaj ti nimaš setnik? Ki imaš radio? Aj, zakaj ti je naša država dala elektriko? Kaj ti nisi ni čul še o zakonu, o agrarni reformi? Ne, ti še rajši naprej pošiljaš ženo delat kolakom, da podpira ostanke vladajočega razreda izpred revolucije. Pa kaj ti res nimaš dobene orientacije? Pa kaki so bili toti bolševiki, ki si služil ti vojsko, ki nič ne veš o kolakih, pa o agrarni reformi? Vredi, tedi so bili bolševiki. Špiricu pili ko vodo. Joža. Ja ta nič ne zastopim, res ne. Zemljo bo delili. Keko češ? Joža, zemljo boš dobo. Ah, daj ne, stari, od koga ovo bom dobo? Ja, od nas na Kloju. Agrarna reforma bo. Zemljo bomo vzeli, pol pa bomo jo vam dali. Mislim, to tako če že tak ali tak ni več Medvedova. Zdaj bo tvoja, za stalno. Pa jive tudi, porka Madonna. Pa Vanč, kaj mi razlagaš? Ko, zemljo bojo vzeli, komu? Ja komu, flyshokeri, medvedi, vengleri, vsem kolakom. Pa župnisko zemljo mu tudi razdelili. Pa kaj te serješ? Pa ki ti bo te flyshoker, Benko, pa medved pusto, kaj boš mu vzel zemljo? Joža, saj ga ne ni še pito. Zajmo mi socializem. Socializmu pa mi lahko delamo zemljo, kaj čemu? Te ti misliš? Kaj bi jaz tudi lahko dobil zemljo? Joža, dobo jo boš, če boš pameten, če boš mene poslušal, pa če boš, če naš hoda več po božjih poteh, pa da boš Volgo poslal na sestanke mladinskega aktiva, pa če boš sam naredil kako prostovoljno delo, ne? Dobro, samo jutri še grem. Obljubo sem. Joža, ne seri ga, komu si obljubo?
Ja, no, Marije. Pa kaj noriš, kjeri Marije? Ja, pa župniki sem tudi. Pa kakamo župnik, kaj si bil v cerkvi? Ne, sem, sam ja sem prišel. Ne seri ga, Joža, zdaj tu lepo bodi miren, pa pogledni, kaj da moraš narediti, da už doba zemljo zastopiš. Porka Madonna Marija, zdaj mi userjeti. Joža. Kaj te imaš to? Joža, tega več ti nič ne rabiš. Kaj imaš to, kaj imaš to, kaj imaš to? Porka Madonna. Ne seri ga, Joža. Pa kaj noriš, vonč? Vse Marijo, daj nazaj. Joža, dobro, samo ne mešil, tako je ne vsi videli. Tevki, boš dal mir. Drugo, pa poslušaj, zdaj, ima ki pistiš, tako bom jaz zdaj naredil. Pa hamer mi, daj ven. Orka Madonna ga serješ ti. Pa kaj, ti resno misliš, kaj bi jaz zaradi totih parol lahko dobil svojo zemljo? Joža, ja, zaradi zemljo tistemu, ki jo obdeluje. Agrarna reforma bo. Najprej bojo dobili zemljo borci, partizani. Na to, daj mi hamer, na to bodo dobili zemljo mi aktivisti. Mi tu imamo neke mete. Te dobili vi, siromaki in nekdani viničari, pol pa še drugi, ne. Te mimika, misliš, ka mimika ne bo rabila več hoditi medvedu delati? Ta je šla danes zadnjič, zasopiš. Zdaj moramo biti vsi previdni, pa ti imaš tu i srečo, ne, da si bil v, pri bolševikih, ne. Še imaš ti so potrdilo z Rdeče armade? Mam, čakaj. Madonna. Evo ga. Tu je. To je zdaj glavni dokaz, da si bil pri Rusih. Joža, poslušaj. To čuvaj kozenico oka svoga. Zastopiš? Zdaj je najbolj važno, da si pri Rusih pa pri Stalinu dobro zapisan. Zastopiš? Dobar večer. Ja, kaj pa zdaj to? Kake parole so to, pa vanč, pa kaj ti si znoro? Mimika, pusti. Zemljo bomo dobili. Zdaj naš več delala na medvedove, mimika, zdaj boš delala na svojem. Nekaj sem čula, ja, pri medvedu. Ja, pa se nas bo še skoče vrgo. Ne bo. Zdaj bo mi na kloji pokazali medvede, kaj je to socialistično kmetijstvo. Mama, jutri gremo vsi na žegnjenje na Pekarsko gorco. Bomo pele ptice pod nebom leto. Tinček, pa ne bomo takih pele. Kjero pa? Pač pa kako drugo, no? Toto? Volga, Volga, Matka, To, bravo, Tinček, porka Madonna. Dobro, ja zdaj grem. Čakaj, ti bom večerjo naredila, sem prinesla od medvedov. Mimika. Kaj če bi ti šla jutri na mesto mene? Če bodo res dalili zemljo? Kaj? Nič ne zastopim. Vse boš zastopila, mimika, glej, poslušaj, Joža, pa Volga ne mreta iti na pač kongrete, ne vem. Morata, jutri imamo odarniško, ne? Pospravljali bomo roševine, novi most bomo zgradili, ko so ga Nemci pognali v luft, ko ste vi in tu mrzlo vodo davali. Vanč, pa ti si čisto nor. Pa kaj bom te jaz na Božji poti? Pa se ni mene Marija rešila. Pa Ata, pa kaj ga te poslušaš? Dobro, se nimam več kaj menit. Jaz sem vam svojo povedal. Vi pa si pod nosom obrište zemljo, če ste taki norci. Mejte vi svojo Marijo, naj vam ona da agrarno. Ite v župnišče molit. Nemške uniforme si oblečte, čičete. Sederte, hej Hitler, mene več ne briga. Samo, meni se jebe, če nečete veriti, da človek, ta novi človek, ki bo vstal od človeka, kot se je izrazil en partizanski pesnik, nesi švabom v Berlin gor mrzlo vodo. Hvala lepa. Samo mi se več ne poznamo. Mi ti si v žlahti več nismo. Pa daj vanč, ne nori, no.
Pa sad ta vidiš da ta poslušamo. Gle, nič ti nisam rekao ko si me vrgo Kristus za stene, porka Madonna. Dobro, jaz ostanem doma. Voljka gre z menoj na udarniško. Mimika pa nažegnaje. Gle, sve to moramo narediti. Kdo večite, vi rdeči stalno na oblasti, te pa mi tista sveča še stalno lahko prav pride, razumeš? Dobro, no, mimika naj gre, samo tak, da ne vsi videli. Ata, pa ti si obljubo, Mariji, ne jaz. Mimika, zdaj gre za zemljo, ne smemo spestiti tote prilike z rok. Joža, ne poslušaj žensk, mene poslušaj. O, tak pa ne bo šlo. Me smo tudi zdaj enakopravne, je rekel Edo. Mislim, predsednik mladine. Ja, nič. Grem jaz zdaj. Jaz sem vam svojo povedal. Imam sestanek na Kloji, sicer zdaj ne imamo dela prej glave. Moramo preganjati to tuju religijo, tale opis za ljudstvo, pa kulake, črni zakolj. Saj vete, kak je dela prej glave. Vama sem svojo povedal. Zemljo bo ta dobla, če ta mene poslušala. Stopita! Smrt fašizmu! Svoboda narodu! Hvaljen Jezus! Ti se le zajebavaj, mimika, ti le zajebavaj. Ja, če pa grem jutri na Božjo pot, na mesto agrarnega interesenta. Mimika, zdaj na prehodi moramo biti previdni, ne vanč! Tak je, Jožja, zdaj moramo biti previdni. Nič, mimika, ja tudi grem zdaj. Čakaj, ti bom dala večerjo. Kaj se jezna, mimika? Veš, meni tudi ni vse eno. Jaz vem, da mi je Marija resila življenje, samo te takrat nisem vedel, da bodo zmagali rdeči, pa da bodo delili zemljo. Dobro, bom pa še to naredila. Če gli se mi zdi vanč zmešan s toto svojo politiko, da ne bo še gor plačo, ti pa žnim vred. Jo, ja nič. Lepo bi pa bilo, če bi imeli svojo zemljo, če bi jeli svoj kruh. Pa mimika, saj ti vendar nečeš, da bi celo življenje glodali samo krompir. Ata, ti lahko povem še eno pesmico, zasnijo se s tavo. Ja. Dosti nori je bilo za danes že. Povejte, no. Moj ata ne bo nas osveče, ker stric vanč tako mu reče. Zdaj, ko je mir, jemo samo krompir, a če bomo poslušali strica, bo nam izdi še prasica. Rok letiš, mrkavec, pa kaj ti morajo biti stalino tašne bedarije po glavi? Ti si še se krompira, nene, zaslužiš. Tinček spat. Tako torej danes uresničujemo večstoletno borbo slovenskih kmetov, uresničujemo borbo Matije Gubca, Ilje Gregoriča in Jerneja. Današnji Gubci, Gregoriči, Jerneji bodo dobili zemljo. Kar niso zmogla dolga stoletja feudalizma in kapitalizma, to zmore socializem v 9 mesecih. Eno? Ja, povej mi. Ta zemlja? Ta zemlja, ki prehaja danes iz kulaških rok v roke tistih, ki obdelujejo, bo rodila tisočeren sad. Na njej bodo doma svobodni, delovni in veseli ljudje. Spomladi bo pela pesem dela, jeseni pa pesem obilnih plodov. To pa je glih tak, kot da bi govoril naš tiček. Ataš, to je učiteljica napisala. V pregledu pa Edo, predsednik mladine. No, sam mislim tak, ne? Čuje se lepo. Samo zastopim pa nič. Kakšni Gubci pa Gregoriči, pesmi obilni plodov? Ja, to pa zato, ker ne čitaš knjig. Mene pa se zdi lepo. Pa saj se meni tudi zdi lepo, no. To, kak ti poveš. Jo, kak sem srečen, da boš ti imela Guč. Moj otrok bo nastopil. Jo, tak bi rada bila pole, ko bojo delili. Pa to bi tudi rada videla, kako bojo gledali Benkotiš, Flajšokari pa Vajngerli, ko bomo srmaki zabijali kole v njihovo zemljo. Klinci jih gleda, jaz se jih ne bojim, izkoriščevalcev. Ja, saj se jih jaz tudi, ne, samo veš, 100 pa več let je bilo njihovo. Mama,
Tako tremamo, dajmo še enkrat ponovma. Celi mladinski aktiv bo tam, jaz pa bom imela govor. Te pa dajmo. Tako torej, danes uresničujemo večstoletno borbo slovenskih kmetov, uresničujemo sen Matije Gubca, Ilja Gregoriča, sen hlap. Bog daj, imate politično uro? Smrt fašizmu! Fašizem je že mrtev. Ja, kaj male, kaj delaš? Kaj imaš to za neke kule? Ja, menike. A menike? Mm-hmm. Kaj imaš kako zemljo ali kak joža? Zdaj še ne, danes jo bom dobil. A ja? Od koga pa? Od agrarne komisije. Jaz sem tudi agrarni interesent. Od koga bo pa dobila agrarna komisija zemljo, da bo talala? Ja, to pa ni več moja stvar. Malek, to je tvoja stvar. Ne mreš zeti vkradjene zemlje. Lepo sem te vprašal, ki bo agrarna komisija dobila zemljo, da jo bo delila? Ja, to pa bi vi mogli bolj vedeti, ne? Se so vas razlastili. Mislim, kako so že rekli, vzeli so vam presežek kmečkih posestav. A tak misliš, pride nova oblast, pride rdeče. Pa reče, tukaj je bilo 100 let tvojo, to je zdaj več ne tvojo, to je našo, agrarno. Mi kmete, mi bomo kar dali, misliš? Ja, samo vam ostalo 20 hektarov, vsega tako ne mrete obdelati. Vse vidite socialistično parolo, zemljo tistemu, ki obdeluje. Ko govorimo odrasli, so deca tiho. To je bilo včasih kapitalizma in imperializma. Zdaj smo dekleta enakopravni faktor socialistične družbe. Olga, tiho, sedite, gospod Medved. Ne, hvala. Čim pa boš oral, Malek? Bomo že kak. Kravo bomo kupli. Do takrat pa bomo orali z zadružnim traktorjem. Sem si kar mislil. Veš, kaj ti povem, Malek? Najprej bodo orali s skupnim traktorom, pol pa bodo rekli, da še je zemlja skupna. Bodo rekli, če je traktor skupen, naj bo še zemlja skupna. To bodo kolhozi, pol bo pa šlo vse v Božjo mater. Pa saj je 41. tudi šlo vse v Božjo mater, pa ni bilo ne rdečih, pa ne kolhozov. Dobro, Malek. Pa rečmo, kaj boš ti, pa če glih nesi kmet, pač pa železničar, mi je rad svojo zemljo. Kaj pa siromaki, ki nikdor niso imeli svoje zemlje, da jo bodo gnojili, da jo bodo okopavali, da jo bojo orali, da bodo imeli zemljo radi tako, ki jo imam jaz. Ja, to pa jaz nisem pravi naslov. V zakonu nič ne piše o tem. Ja, Joža, Malek, to pa ti bereš zakone. Dobro, glej, jaz se nisem prišel prepirati, Joža. Odreči se zemlje, mislim, če ti bojo dali mojo. Ja, če ne bom vzel jaz, jo bo pa dol drug. Glejte, že v našem Jelovi nas je 36 agrarnih interesentov. Zemlje pa samo za 50 hektarov. Joža, ne pozabi, da sem ti na žagi plačil več kot drugim. Ja, sad sem tudi delo več kot druge. Sem ti brano, ko si šel na železnico. Nisem skrbel za tvojo družino, ko si bil na fronte. Sad so delali, mama, Olga, še Tinček je pasel krave. Vsi smo stalno delali na vašem. Zdaj pa bi enkrat radi na svojem. Joža, govoriš, ko kak je raztrgani doktor, ki se let tega naučil? Pr bolševiki, pr Stalini. Se ti bodo že še zaleteli toti tvoji bolševiki. Najprej so se von, kulakom. Dobro, Malek, ne kregajmo se. Poglej, na one strani brega je Župnikovo. Reči, naj ti dajo župnisko. Če ne bo drugih interesentov, se ti tudi ne pipli za mojo zemljo. Dobro. Reči, da imaš na Medvedovem že kočo. Zemljo pa ti naj dajo župnisko. Dobro. Meni je vse eno. Samo da nekaj dobim. Dobro, Malek, če je tak, da se lahko pri meni oglasi za živino, ko bo treba orati. Dobro. Srečno, Malek, pa vama tudi. To so kulake. Dokler so pili kri neosvečenim proletarcem, so vedli samo za bič pa profit. Zdaj se pa prilezujejo.
Ampak mi smo oktobra na zastavo zapisali zemljo tistemu, ki obdeluje. Če bo zdaj odstopil ata, boš indirektno podpiral kolake. Olga, pa sa govoriš, ko kak je raztrgani doktor. Ki si te to pobrala? To imam od predsednika mladinskega aktiva. Tistega miličnika? Ja. Gleda, ne boš imela še kaj drugo od njega, ko se tak pridno učiš. Mama, mi smo tovariši, zdaj ni čas za čustva, pač pa za preobrazbo človeka v človeka. Ja, ti bom jaz dala človeka v človeka. Gremo. Kdaj bojo prišli? Skup gremo do šole, tam bojo delili. Jaz bistvu lahko vzamem tudi župnikovo, ne? Hvaljen bodi, Jezus Kristus. Dobar dan. Smrt fašizmu! Kaj pa je zdaj to? Kaj nišče več ne ve krščansko pozdravljate? Malek, si pozabil, kdo ti je rešil življenje na fronti? Plakati na stenah mi pravijo, da nisi pozabil samo na Marijo, ampak tudi na Boga. Religija je opis za ljudstvo. Otrok pa ravno ne zgajaš krščanskem duhu. Ja, da bi vi vedli. 18 je stara. Zdaj so drugi cajte. Kaj pa ti? Vidim, da greš danes, si pripravil kole. Kam? Ja, na agrarno komisijo. Seveda grem. Pa se ti strineš s temi? S čim? Poglej to. Zemljiška posestva, cerkve, samostanov in verskih ustanov se razlastijo z zgradbami in napravami vred brez odškodnine. Se razlastijo brez odškodnine. Kaj se ti zdi prav, da kradejo Bogu? Ja, saj si nisem jaz tega zmislil. Ja, vzel pa boš. Ja, bom. Župnisko tudi. Ja, kaj mi bodo pač dalje, ne? O, Malek, pa to bi bil Božji rob. To je Božja zemlja, z Božjo pomočjo dana župnišču, z Božjo pomočjo obdelovana. Tovari župnik, to pa ne bo držalo. Nije obdelala Božja roka, pač pa dninari pa najemniki. Vi sami nikoli niste delali. Socialistični moto pa je zemljo tistemu, ki obdeluje. Olga, tiho. Pa vse vam bo ostalo 10 hektarov. Glejte, jaz imam dva otroka, vi pa nobenega. Vse ne veš, ata. Niklina, da se ti ne bo jezik poslušal. Olga, sem ti rekla dosti. Malek, če boš vzel župnijsko zemljo, ti ne bo rodila. Živina, ki se bo pasla, ne bo poginila. Toča ti bo vse poklesila, zapomni si. Ne bo tam me prestrašili. Opi za ljudstvo. Malek, pomisli, kdo ti je rešil življenje na fronti? Pomisli, kako si pozabil na obljubo naši devici Marije. Ženo si poslal srečo, kaj misliš, da ne vem? Veli grešnik si, Malek. Ampak pazi, ker si pozabil Boga, ampak pazi, da Bog ne izgubi tebe, potem ti gorje. Nisem pozabil na Boga, ampak vsaj enkrat v življenju bi tudi jaz rad imel nekaj zemlje. In če mi jo dajo komuniste, jo bom pa vzel od komunistov. Od vas tak nikoli nisem dobil drugega, ko pokoru pa blagoslov. Bog se te usmili, Malek, veli grešnik si. Dobro, zakaj ste prišli? Kaj bi radi? Hočem, da ne zameš moje zemlje. Vzemi Medvedovo. Amen. To je propaganda. Reši naš slačanski dvor, zim zelen za klobu, Bog ne reši naš slačanski dvor. Ej, Joža, gremo, poj, danes bomo zanili kolaško zemljo. Antikristi. Tvari župnik, ja kaj pa vi tukaj? Kaj vi mogoče širite sovražno propagando? Tvari Šmale, kakrani interesent, gremo. Takoj pridemo. Tvari župnik. Kaj pa vi tukaj? Smo čuli, da hodite po hišah in grozite. Prijavili vas bomo. Ste vi mogoče pozabili, da je cerkev lepo ločena od države? Pustite me pri miru, antikristi. Pridi, Joža, gremo. Kaj pa še to te črni vodi delo tu pri tebe? Jaz ne grem nikom. Joža, je pa kaj si znoro?
Ljudje čakajo, samo naš še, vsi smo zbrani zaradi harmonike. Ne zajebavaj se, Joža, hode, gremo. Ne gre, mama. Oporka Madonna. Pa kaj si znoro? Pa glej, jaz nosem zadnja, ne vem. Glej, najprej me medved prepričeval, naj vzamem župnikovo. Zdaj pa mi župnik pravi, da me je Marija rešila na fronte. Pa jaz nosem zadnja, nisem vreden. Jaz bil nas najprej nemški vojak. Pa kaj si ti? Ti si fukjanja, kaj si? Hode, gremo! Porka Madonna, puti! Pusti ga, Vanč, grem pa jaz! Tak jo, ne gre mimika. Kaj je, male? Gremo! Kaj je, kaj jaz nisem dobra? Kaj ženske nismo enakopravne? Bravo, tovaršica, male, gremo! Olga, znaš govor na pamet? Tako torej Večke, danes resničujemo več stoletno borbo slovenskih kmetov. Resničujemo sin Mateja Duca, Kilje Gregoriča, vse hlapca Jerneja. Dva niso zmogla dolga stoletja predanja. Ti pa nisi šel? Te pa le nisi taki antikrist. Bom župniku povedala. Daj, baba, poberi se. Ne bot ne sram. Si babo poslal, ne? Se te le bojiš greha. Edo. Ata, še mi dva grema. Kam? Tja, ko delijo zemljo, mi nimamo šole, ker je taki dan. Pa ker je to vršica v komisiji. Kaj ti ne bo šel? Ne. Zakaj ne? Zato, ker ne. Kaj te briga? Se bojiš? Kaj bi se bal, daj. Ne gre, mama. Jaz pa lahko grem. Ne, doma ostane. To ni za otroke. Volga pa je šla. Ja, ona je že velika. Ja, velika, ja. Misliš zato, ker je oni miličnik Edo večkrat pošlata? Kak pa govoriš? Šmrkavec, frdamane. Saj bom zdaj tiho. Ata, ti lahko povem še eno pesmico? Povejte, no. Samo, če ne boš jezen. Kaj, če je o mene? Ne, o agrarnem. Ja, povejte, no. Ko se agrarno deli, moj ata na štoru sedi. Namesto njega mama se za zemljo bori sama. Prokleti, frdamani šmrkavenc! Kaj bom še podal, kdo na štori sedi, ha? Kdo na štori sedi? Au, saj si rekel, da ne boš jezen. Moj ata korenjak je bil Stalinov vojak. Moj ata je poštenjak je bil Stalinov junak. Moj ata pusti me. Ne bom, dokler ti ne strosim totih norih pesmic glave. Sploj pa ne sedim več na štori. Kosilo. Ja, hitro, da ne bo mrzlo. Ja, koga pa kličeš? Mene? Edo, ne, ate, mamo. Kosilo! A mene pa ne bi povabila na kosilo, a? Ja, če češ. Samo moram ate, pa mamo vprašat. Kimam pa čas, hecam se. Celo nos na nogah, veš, važne naloge. No, prišel sem, samo da ti povem, zvečer moraš priti na kres. Zmeniti se moramo za tekmovanje.
Tekmovanje moram napovedati vsem mladinskim aktivom v pobiranju koloradskega hrošča. Kapitalisti bi nam radi uničili socialistično kmetijstvo, pa so nam poslali koloradskega hrošča. Mladinci z Jarenine so našli 18 hroščev in 80 kupkov ličink. Mi moramo najti najmanj 20 hroščev in 100 kupčkov ličink. Razumeš? Mladinski aktiv, ki ga vodim jaz, mora biti prvi. Tak, zdaj pa grem. Ja, počakaj, Edo, naj bi malo pojedo. Si smešna, jaz nja organ in ne morem jesti kar tako po hišah. Včasih mi pa ki kaj dajo, ti pač pojim med potjo. Edo, počakaj, imam kos mesa, ti ga dam med kruh. Meso? Odkot imate vi meso? Ne vem. Mislim, da ga stric Vanč prineso. Vanč? Aktivist? Ja, men da so mu stale karte. Volga, veš, jaz sem organ in moram nadzirati, kak jejo, zaradi črnega zakola. Ampak pri vas me to ne briga. Zaradi tebe, Volgica. Na, Edo. O, hvala, Volga. Glej, kaj imam jaz zate? Pravico. Notri je krasen članek o Akulini Mihajlovni. To preberi. Zvečer se bomo pa zmenili. Mogoče še bomo Akulini Mihajlovni napovedali tekmovanje. Hvala za malico in zdravo. Zdravo, večer. To je že deseto, gajbo. Gleda, kaki krompir imamo. Cele tikve. Sem videl onega pri frasi, pa pri mezgeci. Prave slive primerjavi z našim krompirom. To je naš prvi socialistični krompir. Ja, zdaj pa jez, da ne bo mrzlo. Olga, doba je bil tu? Kaj se nisi z nekom menila? Bil je predsednik mladinskega aktiva. Miličnik, Edo? Uh-huh. Je videl, kaj si kuhala? Ne. Da ni videl mesa, porka Madonna. Ne. Nas bo še prijavil za črni zakol. Samo ljudsko pravico mi je prinesel. Noter je članek o Akulini Mihajlovni. Bom prebrala na glas. Gremo jest, drugače bolje smrzlo. Ko bomo jeli meso, ga ne kašte preveč. Če gre do mimo tega skrite. Dobro? Ata, zakaj moramo jesti meso na skrivaj? Ker je na karte. Mi pa smo svoje že ponucali. Zdaj koljalo na črno, to pa je prepovedano. Kak na črno? Črne krave pa svinje? A tiho, pa jest. Zdaj ne bo dolgo, pa bomo tudi mi klali. Si videl pojčeka, kak je že velike. Po zimi bomo mi tudi klali, te pa imeli svoje koline, pa svojo meso, pa svoje klobasa. Bomo mi tudi na črno klali? Ne. Eno svinjo na leto lahko zakoljamo, več pa ne. Nič ne zastopim. Saj jaz tudi ne. Mogoče pa tak celo še boljše. Veš, časi se da tudi tak živeti, da ničesa ne zastopimo. Tinček, se bo zastopil. Boš, ko boš velike. Olga, ti pa je tvoj kos mesa? Jaz nisem zdržala, pa sem ga kar tak pojela. Nisem več lačna. Kaj je s tabo? Ja, pa nisem lačna, saj sem že rekla, da sem jela. Ata, ti veš, da zdaj največji sovraznik socialističnega kmetijstva? Kulake? Ne, koloradski hrošč. Ja. Naš aktiv bo napovedal tekmovanje v zbiranju koloradskega hrošča. Premagali bomo mladince z Jarenine. Vsaj 20 hroščev moramo zbrati, pa 100 kupkov ličink. Dobro je, zdaj ne vidiš, da jemo. Olga, med kosilom se ne čita. Ja, se samo vi jete. Kaj vam lehko nekaj prečitam na glas? Kaj sem rekel? Ja, pa če sem že jela. Dobro, ne bo. Ne vidijo ljudje, da jemo, pa pole čitamo cajtnge. Take so žene v Sovjetski zvezi. Kadar je zavladalo na fronti zatišje, se je mitraljeze Černih zamislil. V mislih se vrača v rodno vas, v svojo hišico, svoji družini. Ja, vojaki so take. Najhujše mislijo na dom.
Kako neki se zdaj godi doma, je razmišljal. Saj ni šala, 5 otrok in žena. V kolhozu pa so ostali samo starčki in žene in otroci. Nekoč je pisal svoji ženi in ji potožil, kako težke misli mu večkrat rojijo po glavi. Kako ga skrbi, kaj je z njo in otroki, kako z delom v kolhozu in kako manjka prednjih rok. Ata, kaj so to kolhoze? Joj, ne vem. To je Slalinovo kmetijstvo. Bojo pri nas tudi kolhoze? Upam, da ne. Je pa že tak, da boljše, da ima vsaki svojo. Veš, v kolhozu je vse skupno, nič ni tvojega. Ja, samo to je najvišja stopnja socialistične zavesti. Je rekel Edo. In žena mu je odgovorila. Hvala ti, dragi, za tvojo skrb. Toda za družino nič ne skrbi. Vsi smo siti in oblečeni, godi se nam dobro. Ne smeš pozabiti, stari časi so minili. Zdaj smo v kolhozu in s tem je povedano vse. Za kolhozno gospodarstvo ne skrbimo nič slabše, kakor pred vojno. Za kolhoza nisem, za Stalina pa sem. Borca so te besede pomirile. Njegova roka je postala sigurnejša, oko bistrejše. In padali so Nemci, kadar je zaregljal njegov mitraljez. Pošteno jih je kosil, branič domovino in kolhozno življenje. Njegova žena, Akulina, pa je vodila kolhozno brigado. Naša brigadirka je stroga, toda pravična, so govorile nej kolhoznice. In kako zna zdrževati disciplino? Z njo se res da delati. Imamo najvišje hektarske donose. Ta ali oni pristopi k nji in jo vpraša, kako zmore vaša brigada toliko pridelati, saj menda ne znate coprati. Tisto ne, se nasmehne Akulina Mihajlovna. Nobene coprnije ne poznam, da bi z njo zemljo začarala. Pač pa poznam besede, ki jih je spregovoril tovariš Stalin, ko je dejal, da delo v naši deželi stvar časti, vrline in herojstva. Delajte pošteno in marljivo, pomagajte drug drugemu, pa red koristi, kolhoza spoštujte. To so vam tiste besede, s katerimi pričarate iz zemlje bogate sadove. Veličastno, ne? Zakaj veličastno? Nič niste navdušeni. Kaka ženska je ta Akulina Mihajlovna? Ata, kaj ti nisi čul za njo? Nikoli. Pri bolševiki si bil, pa nisi čul za Akulino Mihajlovno. Mi bomo verjetno napovedali tekmovanje, je rekel Edo. Danes večer na sestanki bomo napovedali tekmovanje sami Akulini Mihajlovni. Ni to veličastno? Zakaj pa ji boste napovedali tekmovanje? Ja, kak zakaj? Mi vsakemu napovemo tekmovanje. Še Bogu bi ga, če bi bil. Edo je rekel, mladinski aktiv, ki ga vodim jaz, mora biti prvi. Olga, da se ti ne bo zaletel, to ti tvoj mladinski aktiv, pa jego predsednik. Volga, ne zemite mi vsega veselja. Dobro je, Volga, preveč pa tudi ne smemo pretiravati. Meni toti kolhozi tudi niso preveč simpatični, veš? Dobro, pospravila bom, zvečer pa grem na sestanek. Je pa res, da zemlja dosti da, če jo imaš rad. Glejte, naš krompir, kake tikve so to. To je prvi krompir, ki je zrasel na naših njivah. Ata, si ti zdaj tudi kulak, ko imaš krompir, pa zemljo. Daj na nori. No ja, mogoče imaš pa celo prav. Jaz sem socialistični kulak. Ata, ja kake pa klateš? Ja no, nisem taki, ko so bili oni stari. Stari Jugoslavi, oni so ga najebali. Jaz sem novi, socialistični kulak. O, nedelja! Agrarni kmeti pa delajo! Moramo, medved, moramo. Čez teden službi, nedelju naive. Ja, in kak lep je ta socialistični krompir? Ja, cele tikve, ker je od tistega, ki ga prideluje. Olgo, pa že res kaj pravijo, mislim, komu zraste najbolj debeli krompir. Vi samo zajebavajte, medved, nič ne pomaga. Zdaj je socializem, kar pomeni, da imamo tudi mi svojo zemljo, svojo garanje, svoj krompir. Veta, zdaj moja ta tudi kulak, socialistični kulak. Kaj slišim? Boš tiho, pubec. Saj je ta tudi rekel. Kaj slišim, Malek,
socialistični kulak. Kaj? Socialistični kulak. Pa nisi ravno ti imel največ za povedati čez kulake. Daj, no, otrok ne ve, kaj govori. Saj, Malek, to sem prišel povedati. Pazi malo na otroke. Ja, kaj pa je te kaj narobe? Narobe, ja? Vaš smrkavec je kladil tisto mošančiko na meji še zeleno. Mošančika pa ma veje na moji zemlji. In nišče ne bo stopil na mojo zemljo. Si ču, Malek? Pogleda, tovariš, Malek. Za tebe nisem noben, tovariš, ampak gospod. Gospod, to je kapitalistično. Zdaj smo vsi samo delovni tovariši, da vete. Olga, ti pa tiho, pa takoj v hišo, ti pa tudi. Ata, lepo te prosim, ne sederi, se viš, da so vsi sosedi na pragih. Naj čujejo. Naj čujejo, zdaj, ko je socializem, imamo tudi mi svojo drevo, svojo mošančiko. Le imejte tisto, kar so vam dali, ki ste se že polakomili moje zemlje, mojo pa pustite pri miri, naj vsi čujejo, agrarni tati. Dobro, te pa naj čujejo. Cela pesnica naj čuje, mi ne krademo. Tista mošančika, dragi medved, ma steblo pa koreje v moji agrarni zemlji. Če je poševno zraslo, pa veje visijo na vašo še ne pomeni, kaj sadeš vaš. A, ne bote nas več eksploatirali pri mošančikah, dragi medved. Nisem bil ja zastojn Stalinov vojak, porka Madona. E pa si poberi jabuke tak, da ne stopu na mojo zemljo. Ne povej, ne po tle. Pa otrokom povej, drugače vas bom vse postrelo z lovsko puško. Čez mojo mejo ne bo nišče stopo. Socialističnega ne bo nišče stopo na kulakovo. Vse je moja ta zdaj tudi kulak. Socialistični kulak. Pošti. Glejte, medved, zdaj so drugi cajti. Zdaj imamo socializem, pa boljše vizem. In pitam vas jaz, od koga je mošančika? Od tistega, ki ima steblo pa korenine, ali od tistega, kam je nagjeno? Da se ne boš razpočil, prokleti kapijanec. Socialistični kulak! Ej, ti toča vse niči, ta pa boš kulak te, ja? Ata, lepo te prosim, ne prepiraj se, pa se viš, da vsi poslušajo. Ne čujejo. Za pravico se gre. Zdaj, vse jaboke mu dam, samo naj se ve, od koga so. Ja, pa kaj boš z jabokami? Se pa jih imamo, koliko češ? Včasi si rekel, da bi bil zadovoljen s kuhanjem krompirom. Glej, zdaj imaš pa krompira, koliko češ, ti pa češ še jabuke, pa orehe, pa kaj jaz vem, kaj še vse. Bom jedel krompir, ko bo tudi medved jedel samo krompir. Tak. Pa da, Joža, pa ne smeš biti zdaj taki, zdaj ko neke mamo. Glej, mi smo še vedno srmaki. Mama, pa kaki srmaki? Socializmi ni ne srmakov, ne gospodov. Ti pa tiho, pa to je vse propaganda. Ni propaganda, Olga ima prav. Medved, zdaj več ni nič več kot jaz. Gremo reči na njivo. Joža, ti se pa malo vleži. Saj viš, da greš večer v nočno, da me ne boš tam na postaji zaspal. Pa lepo te prosim, ne ženi se toliko, pa ne kregaj se, sosede. Mama, pa kaj ne vidiš, kaj zdaj to moje? Delo bom od jutra do večera, pa če crknem. Samo da tudi drugi vidijo, da imamo mi nekaj. Pa komu? Pa pusti druge. Dobro, samo ne si ne misli, kao on kaj več. Ne bo se plazil pred nikom. A sad se tudi nikoli nisem. A ste tu? Dober dan, Vanče. Boš jedo, še nekaj ostalo od kosila. Pa kaj ste vi čisto nore? Kje je Volga? Kaj je? Volga? Kaj si dala miličniku meso? Ja... Kaj? Lagala si? Olga, pa sem ti... Pa sem ti rekla. Oj, pa kaj si te nora? Pa kaj bi rada, kad me zaprli? Bodo vraga tebe, mene bojo. Porka Madonna, pridem na klo, pa vidim tam miličnika, kak je meso tak med kruhom, lepo dano. Pa ga vprašam, kaj miličnik, kaj si na črno klavo, da ješ meso? Pol pa on meni govori, Vančke, nam jaz tebe vprašal, ki ti dobiš meso, pa ki ga nosiš k malekom. To je rekel, da si v ti povedala.
Zdaj bo šlo vse v Božjo mater, porka Madona. Zdaj do me vrgli z kloja, preiskavo do me naredili najprej, te do me vrgli z kloja in to vse zaradi vas. Pa to je hudič, ko človek predobe. Vidiš, Olga. Ja pa ne derte me, derte se, se ne bo nikomu povedal, on ni taki. Pa še rekla sem mu, da si, mu dal svoje, da si nam dal svoje karte za meso. Da, pač ti nimaš družine, pa si dal naši mami, ker jo rad vidiš. Kaj? Mislim, ker nas vse rad vidiš, nas imaš vse rad. Pa kaj? Kamadona. Pa zdaj ste še vsi zmešani. Pa kaj, vi ste vsi zmešani, vse naredim za vas, še vraz ste me spravili. Ja, se pa ne bo hudega. Stric Banč, zakaj moramo jesti meso na skrivaj? Ti pa se za sebe brigaš, mrkavec, por Kamadona. Banč, večer imamo sestanek, pa še bom enkrat rekla, ne bo tiho, da si nam dal svoje karte za meso. Ja, Volga, samo ne sili več tak bjega, da ne je tako sumljivo, parka Madonna. Otroka, otroka, gremo na nivo, krompir ne bo čakal. Jože, počakaj, malo ti. Ej, pa kaj ti misliš, kaj je res tako navarno? Glej, Jože, mogoče je, mogoče ni. Ne. Zdaj imamo svobodo. Svobodi pa nikdar ne veš, kaj lahko, pa kaj ne smeš. Ne. Če imamo diktaturo, v diktaturi vsaj veš, kaj je prepovedano, ne? Zdaj v svobodi pa nikdar ne veš, kaj lahko rečeš, pa kaj ne smeš, ne? Pa prišel sem te tudi upozoriti, ne? Da se ti tudi obnašaš kot kaj kolak. Ljudi so ti fovš. Ja, fovš so mi, ki imamo najbolj debeli krompir. Prej si se kregol z medvedom, pol pesnice te je čulo. Lepo bodi miren, pa tiho, pa delaj previdno. Pa premalo propagiraš SSSR, FLRJ, Tito, Stalin. Sem čul, da nam Rusi naprej mečejo, da premalo propagiramo SSSR in bolševizem. Če pa Stalin, če tote svoje kolhoze, jaz svojega ne dam. Ja, če jih če meti Stalin, te še moj mi imeli, zastopiš. Ej, pa kaj je to res, kaj ti tu Rus? Poslušaj, Joža, dam ti nekaj povedane. To je za 10 let resta. Na jebe. Ja, našega pravega Titoja so že pred vojsko poslali gor v Moskvo, pa so ga, saj veš kaj misli, šc, po hitrem postopki, ne? Na jebe. Mogoče sam Stalin, ne, samo ne vem, ne. Zate pa so doj poslali na njegovega dvojnika, ne? Tak da je Rus vodil vse to. Ne mogoče, daj. Ja, če ti povem, sem čul na kloju to včeraj. Zato pa si smo z Rusi tak na roko, pa za... Pa zato pa imamo pomanjkanje mesa pa prehodno fazo. Zasopiš? Ne, nič. Parka Madonna, Joža, zdaj je kurs, da moramo vedno bolj omenjati Ruse. Zasopiš? Da ne omino en dan, ki ti ne bi povedal, ki si bil Stalinov vojak. Pa da je bolševizem prihodnost celotnega sveta. Otroka nauči pesmice, kot so Katjuša, pa Volga, Volga, Matronaja. Pa sve toto že znala. Tinček, naj v šoli večkrat pove, kak si se ti boril na Stalinovi strani, pa za Ruse, porka Madonna. Zastopim. Zastopiš? Ja. Dobro, Stalin pa Stalin pa Stalin, žive v Stalin, jebem ti Boga. Smrt fašizmu. Svoboda narodu. Veš, ata, zakaj se stric Ban stalno vozi s biciklom? Ne, zakaj? Da se ne vidi, kak krumpa. Dobro, gremo zdaj, hodaj. Mama je rekla, da moramo vzeti kankole. Jo, kankole, točno. Ja, ja, moj ata. Moj ata, Stalinov vojak, rdeči kulak, agrarni junak. Jo, kak se to lepo rima. Tinček, danes, ko smo sama, se bom malo učila peti. Kdaj pride mama? Mi bo prinesla kaj iz mesta? Večer. Prinesla bo, seveda bo prinesla. Semena za našo agrarno, kake klobase, cukre za tebe. Poslušaj zdaj,
Розцветали яблони і груші, попіли тумани над реку, виходила на берег Катюша, на високий берег на крутой. Кай є то? У Катюші? Смо се учили в школі. Послушай, запонаше. Розцветили яблони і грушки, стали сомеглице і знат... Кай? Кай є? Товаришіця. А, вас я загледу. Кай я спет в шпичу? Все, зато сам па прийшла. Поговорити се морава. Кай я спет наредо? Не да би кай наредо, ампак ведно е равно он проблем. Поговорити се морава. Глобално. Стопта нотар, тршица учителица, не, ни треба да всі послушаю. Вам лахко кай понудим? Сидите, товариш Малек, сидите. Gledajte, Tinček ni slab, saj se dobro uči, ampak vedno mu gre neki hudič po glavi. Včeraj sem pregledovala domače naloge, spis v Nove Zarje. Pa obrnem zvezek na robe in kaj najdem? Neke pesmice, neke črkovne igrice. Poglejte, kaj je to? SSSR. Stalin strelja sredi Rusije. In FLRJ, fini ljudje radi jedo. Jo, kaj te jaz ven? Tega doma ne ne čuje, no. Pa saj to bi bila še šala, ampak to, KLO, komunisti ljubijo oblast. Ja, to pa niso več šale, dragi Malek. Kaj če bi prebral to kdo drug? Rekel bi, da ga vi tako učite. Pa kaj jaz moram, če mu vedno grejo neka bedarija po glavi? Pa pogledajte to. Moj ata Stalinov vojak, rdeči junak, agrarni kulak. In onokrat je vstal v razredu in rekel, da so tudi danes kulaki in da ste vi socialistični kulak. Najhujšega pa sploh nisem prinesla. Pa sem mu že prepovedal pisati te pesmice. Pa gledajte, to s tem Stalinom, pa z bolševiki, on vse meša. Heroj Stalin ne bo nikdar hin. Se je prav to prijateljstvo, Sovjetsko zvezo, ampak veste, ni vse Stalin, saj imamo mi svojega predsednika, veliko bolj humanega. To večno poudarjanje gre že vsem na živce, pa norca se delajo z njega. Veste, to sem pa res... Jaz, mogoče malo kriv. Meni je rekel Vanč, oni krumpasti, se vete, član Kloja, da moramo zdaj vsak dan govoriti SSSR pa Stalin. A mislite, Jarca? Ja, sej on je priden aktivist, ampak malo pretirava, nima kompasa, nima mere. Skratka, prepovejte pisati Tinčeku take pesmice in črkovne igrice. Rečte mu, ne pustite politične teme. Veste, zdaj moramo biti previdni. In ni vse eno, kaj kdo reče, ker jaz bi to morala javiti naprej. Dobro, dobro. Se bom pogovoril z njim, če bo kaj pomagalo. Vam lahko kaj ponudim? Žena sicer ni doma, hčerka pa je na delovni. Ah, kaj boste ponujali? Glejte, tovariš Malek, jaz nisem za to prišla, ne gre za to. Glejte, Zdaj imamo, zdaj ko imamo, agrarno. Glejte, tovariš Malek, jaz ne bom ni česar vzela. Dajte, no, ne žalite me. Zdaj ni mesa. Ko bomo klali, vam bomo svojo poslali, dobro? Vse sem rekla, da jaz res ne smem ni česar vzeti. Glejte, ni socializem dober ravno zato, da je vse od vseh. Ni tak? No, če ne bi bilo vas v komisiji agrarni, vi pa sploh manj dobo. Glejte, tak. Ja, zdravo, tovariš Malek, pa previdni bodite, tako vi kot tudi Tinček. Zdravo. Zdravo, tovarišica. Tinček! Tinček! Sem pride. Kaj je? Sem pride, pobec. A to jaz bom rej še kar tu. Kaj sem rekel? Kaj je htela? Kdo? Tovaršica. Pridi sem, pa bom ti povedal. Se tu tudi čujem. Sem stopi, sem ti rekel.
Kaj je to klo? Komunisti ljubijo oblast? Komunisti se borijo proti oblasti, zapomni si to. Pa kaki kulak sem jaz? Rdeči kulak? Na, rdeči kulak. Saj ne bom več. Ata, nikdar več. Samo igral sem se s črkami pa z besedami. Pa zakaj se ne mreš igrati z žogami, pa s kičkuglami, pa s frnikulami, pa s kamejom, tako vsi normalni deca? Zakaj glih z besedami pa s črkami? Porcija svet nege. Le daj ga, le malek, si zasluži. Kaj pa je tebi naredil? Orehe, Klato, še zelene. Orehe? Kere orehe? Tiste na meji, naše, mislim, z župniske. A tak. A če pa je Klato tiste orehe, je pa vse v najlepšem redu. Ker tisti orehi so naši, agrarni. Orehi so naši, ne pa agrarni. Gospod župnik so me poslali in mi naročili, malek, naj ti povim. Saj tat ne bodi, če si že požrešneš. Antikrist, bolševik! Kaj, kaj narobe, če sem bil bolševik? Tisti orehi so agrarni, družbeni, kolhozni, kolektivni, državni. In vidva se nimata pravice vpletati v agrarno. In so naši, državni, zato ker nam jih je država zaupala, da jih varujemo. Bravo, ata! Ja, kaj te govoriš, malek? Ti si ja nor. Naj vsi čujejo, cela ves naj čuje. Vsi sosedi. Ti nisi agrarni posestnik, ampak navadni tat. Je, le deri se, šuja farovška. Orih je vseeno naš! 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 Vama župnikom ni bilo zadosti, kaj sta nas tak dolgo delovne ljudi pridne, marljive, namakala v opi za ljudstvo, zdaj bi rada jela še agrarne orehe, seveda, ne? A ne, draga Roza, cerkev je lepo ločena ob države, zato so tisti orehi naši, agrarni, vidva pa se nimata nobenega vpliva, kaj se vpletata v agrarno, je tak? Hudič te bo vzel! Ja, te boš ti videla. Zdaj, nisem bil jaz zastojn, Stalinov vojak, porka Madona. Ja, švabske uniforme. Ferdamana, svetnica Faruška. Jaz sem se boril na strani Stalina, pa našega Titeja. Ti pa spiš na strani župnikove. Jezus! Se vemo, kak je to. Keko splavov je splavalo, doj po pesnice. O, ti, frmak, frdamani, da bi ti toča vse vničila, kaj imaš. Orehe, jive, koruzo, vse, ti boš meni pravo. Kaj pa te, ko si ti bil na fronti, pa so okoli tvoje mimike letali nemški soldati, ko če bele okoli panja. Pa takrat, ko je van spal več pri vas, ko doma. Kaj pa to? Kaj je rakla? Ja, naj si čujejo. Tak je, da pa boš ti meni naprej metal pa našemi gospodi župniki. Pred svojim pragom pomitaj. Naša mama je bila dobra s vsemi, da veš. Tinček, zdaj pa mi lepo vse po pravici povej. Kaj? Ja, to, o mami. Kaj si ti jezen na mamo? Zakaj? Kaj so res hodili nemški vojaki okoli naše hiše? Ja, so. Pa jim je mama kaj dala? Ja. Kaj? Vodo. Ah, vodo. Še kaj drugo? Ne vem. Vse, ker je tako dobra. Stalno je rekla, da bi jim dala vse, kaj bi dala tebi. Je rekla, da naš ata tudi mogoče zdaj gine na nemškem prosi kako žensko za vodo, pa mu je noče odati. Pak imaš kaj drugo še dala? Vse, ker je tako dobra. Pa so šli kdaj v hišo? Jo so. Pa spali so tudi pri nas? Jo. Koliko? Eden, dva, deset? Sto. Sto? Po noči, pri mami? To pa ne vem. Ampak so, seveda so. Mama jim je vse dovolila. O, majko, mila. Kaj pa stric Vanč?
Tudi? Tudi, je rekel, da se ga ti prosil. Porka Madonna. Na pizza grem. Te pa odidem, po svoje stvari pa odidem. Kaj sem pa te zdaj narobe naredil? Ata, ne hodi v gostilno, kaj rečem, vse narobe naredim? Ata, ata! Dober večer. Kje pa ste vsi? Čudno. V mestu je pa tudi vse vedno bolj drago. Tak, semena. To je zimska šalata, pa repincljavo seme, pa šalotka, pa cukri za Tinčeka, pa klobase za Ateja, pa za jutri, pa ruta za Olgo. Samo kite so vsi. Ata, Tinček. Dobro večer. Dobro večer. Ja, ki te hodiš? Ki pa je Ata? Ne, Ata? Ne vem. Še malo prej je bil tu. Na, cukre. Za večer pa imam klobase. Navadne. Pa vse tote so tako najboljše. Ja. Kaj je? Kaj se je? Kaj zgodilo? Ki je? Nič. Ja, nekaj se je zgodilo. Ki je Ata? V gostilni. V gostilni? Zakaj? Rekl je, da se bo napil, pol pa bo odišel. Zakaj, za Boga svetega, kaj so nam agrarno vzeli? Ne, tista Roza je prišla, pa sta se skregala zaradi oreha. Te pa je rekla, da so hodili nemški vojaki okoli hiše, ko ga ni bilo doma. Pa je men, da ja ni verjel. Ni. In? Pol je pa mena vprašal. Ja, kaj si bo pa rekel? Mama, jaz sem te htel samo pohvaliti, kako si dobra. Pa si mu rekel, da so hodili k nam nemški vojaki spat? Ja, spat, da bi, po smislu, da te bo Ata imel še rajši. Butl, frdamane, Ata pa tudi, pa kak lahko verjame take stvari? Najrajši bi te namlatila, zdaj pa lepo ide v gostilno, pa pove Ateji, da si si vse zmislo. Samo tema je že. Pa par ur me ni doma, pa je že vse narobe. Pa Olga pa tudi hodi samo po nekih sestankih pa delovnih akcijah. Čakaj, mislim, da gre Ata. Ata! Smrt fašizmu, svoboda narodov! Dobar večer. Kaj se drži tako, da bi vam mačka mlade pojedla? Odlično novico prinašam. Volga bo dobila službo na zadruge. Knjižila bo material. Vse sem zrihto, ha? Ki pa je Joža? Gostilne. Gostilne? Odate on voj v gostilno. Ja no, vse na vse zadnje lastnika agrarnega, ne? Jo, kak sem veseli zaradi Volge. Jaz bom lepo na Kloje, Volga bo na zadroge. Ti, Mimika, bi se tudi lahko članila v AFŽ. Čuješ, če bom se zdaj stišali poleg temu dugu gore na vrhe. Jaz bi rad, da bi se me ljudje bali, porka Madonna. Jaz bi rad, da bi jaz tudi bil enkrat oblast. Pa vi poleg mene. Jaz ne pozabim na žlahto, ko se stišam poleg, stalno sem vas imel rad. Joža, kaj so ti naredili? Ata, jaz sem si vse zmislil. Kaj pa ti, Ivanč? Ti di bilo zadosti med vojsko? Zavuš spet me v plac. Jaz si samo stvari vzemem, pa grem. Joža, pa kaj si zmešan? Ata, jaz sem si vse zmislil. Ja pa porka Madonna, kaj te zdaj je to, pa kaj sem vas zmešalo? Nisem vas zmešalo, jaz sem mu rekel, da si ti med vojno spal pri naši mame. Kaj spal, kdo spal? Pa med vojno spal nisi spal, porka Madonna, šmerkavec! Htel sem samo pohvaliti mamo, Ata pa je zajezen. Joža, ne seri ga, nič ni bilo, vse je bilo super, tu. Zgini, drugače te bom vbil! O porka Madonna, ja se ne bojim nobenega. Joža, odpri, no. Pa saj ne veš vrjeti takih nori, no. Odpri, da se zmenimo. Lepo te prosi, najprej me poslušaj. Te pa naredi, kaj če. Samo lepo te prosi, najprej me poslušaj. Ata, jaz sem se zmotil. Mama jim ni dala. Mislim, nič drugega, ko vodo. Odpri, Joža, no. Ne nore. Pa najprej me poslušaj. Pol pa naredi, kaj če. Samo najprej me poslušaj. No,
Kamor zapovejate? Ota, oprosti, jaz sem samo hotel, mislim, nisem hotel. Tak, Tinček, zdaj pa ti noter, da si boš zapomnil take ostarije govoriti, pa kar spad se spravi. Joža, pa kak si lahko verjel take norije? Povej, je bilo res ali ne? Kaj bi bilo res? Ne vem, kaj govoriš. To, da so vsaki dan bili nemški vojaki okoli naše hiše. Kdo pa ti je to pravo? Najprej Roza, po pa Fačok. In deca ne lažajo. Zmislo, da bi se tebi mama še bolj dopala. Ja, Roza pa se ni zmislila. Sedi, Joža. Kaj pa si ti Rozi rekel? Kaj sta se mogoče kregala? Ja, jaz ni rekel, da je imela splave z župnikom. Ja, vidiš, pa jih je res imela. Kdo to ve? To pravijo drugi, da bi jo prizadeli. Pa tebe tudi čejo prizadeti, Joža, narazna čejo spraviti. Pa zakaj mene? Zakaj bi se meni lagali? Kaj sem ja komu hudega naredil? Joža, kak ti naj povem? Kaj naj vidiš, da so nam valš? To, da se mama midva rada, da se mi nikoli ne skregamo, drugi se pa tepejo. Veš, drugim gre to na živce. Veš, jaz ne vem, zakaj so naši ljudje taki, ampak so. Ne misli, da so veseli, da si ti z našega agrarnega toliko vun stisnil, da si na 2 hektarih toliko predelal kot drugi na 5. Falš so ti, Joža. Ja, pa zakaj? Ja, ne vem, zakaj. Ljudje se prenesejo. Samo tega ne, da bi nekomu še posebej pa nam srmakom dobro šlo. Te si pa pač zmislijo. Vse, kaj je bilo to, da sem dala pač nemškim vojakom mrzlo vodo, ko so bežali nazaj prek meje. Zdaj pa že vsi vejo, zdaj pa vsi čejo videti v tem nekaj slabega. Te sploh ni res. Kaj ni res? Ja, no, to. Jo, Mimika, tak sem se strašil. Nikol, skar megla sem je naredila pred očmi. A norček, malo bolj pa bi mi že lahko verjel. Meni pa sebi. Mislim, da mi dva edina vemo, kak je med nama, ne? Da drugi niso pomembni. Kaj pa Vanč? Se ti ne vidi, kaj se on malo preveč suče okoli nas? Ja, vse si ga ti sam prosil. Ker si pač mislil, da ženske rabimo moško pomoč, ne? Samo veš, ženske lažje shajamo brez moških, kot pa moški brez žensk. Vanč pa ne, on pa se dela tak malo oblast. Prej je prišel povedati, da je zrihtal Olgi službo v zadrugi v magazinu. No, vse sem vesela, ja, samo jaz bi bila rejši, da bi bilo brez njegove pomoči. Olga bo dobila službo? O, to pa je dobra novica. Vsaj ne bo letala tako okoli. Zadnja cajta nekaj štrika s tistim miličnikom. Danes jo bom malo bolj trdo zgrabo. Pa, Joža, v 19. let je kome, pa zakaj mora gli z miličnikom? No, so pa zdaj taki cajti, kaj dobro poznati kakega miličnika, ne? Ata, ata, poglej me v oči, mi zdaj verjameš. Verjamem, oproste. Joj, zdaj pa k večerji. Mimika, jaz sem se tak prestrašil. Veš, nikoli mi ne smeš narediti kaj takega. Ne bom, ti kar v miri jej. Mama, jaz bi tudi klobaso. Dobre, hodi vun ti, filozof. Jejta, pol pa spati, jaz bom pa še malo šivala, bom Olgo počakala. Sedi tu poleg naju, jej z mama. Zato ne bo vsega mama, ker naša mama je zmerim svojo sama. Tinček, kaj sem midva, nisma nekaj zmenila, kaj ne boš pisal več todih tvojih pesmic. Dobro veš, kaj je bila prej učiteljica tu. Ja. Dobro večer. Olga. Kaj je več? Tvoje udarniško delo ali delo doma? Vsi mladinci so bili. V zadrugi si dobila delo. Vem, mi je stric Zvon že povedal. Olga, jej, ne bom rekla, da ti ne dajo jesti tam, kjer si delala, ker vem, da nimajo. Si hodila sama po temi? Ne. Predsednik mladinskega aktiva... Tisti miličnik? Ja, on vsem napove tekmovanje. Jej! Jo, nisem lačna. Jo, kak? Saj nisi nič jela. Pa kaj je s tabo? Ah, mama, tak sem srečna. Pa dobro je, no.
Mama, zgodilo se je, zgodilo se je. Kaj se je zgodilo, mama? Tak, Toma v delovnih akcij. Mama, kaj se je zgodilo? Pa kaj te briga, spati se spravi. Veste kaj, jaz čisto nič več ne razumem. Do nadaljevanja zasedanja Centralnega komiteja Komunistične partije Jugoslavije bomo predvajali našo revolucionarno in delavsko glasbo. Po odmoru bomo nadaljevali s prenosom izrednega zasedanja Centralnega komiteja Komunistične partije Jugoslavije. Dobro jutro. Kaj narobe? Ne vem. Nekaj je narobe, nekaj se dogaja. Pa pri nas je tudi vse narobe. Prvanču so naredili hišno preiskavo. Kaj? Preiskavo? Zakaj? Pa kaj jaz vem? Prokleti Vanč. Meto je Kristus je skrižov, pa jih noso skrivat k nam. Jemo meso od ljudi, pa ga noso skrivat tam k nam. Še mi bomo najabali porka Madona. Ne zastopim. Kaj bi lahko bilo? To mi razloži. Je pa Vanč je ja vedno delo po navodilih Kloja. Mogoče pa ni zaradi mesa. Mogoče je pa zaradi Olge, ki ga je dala tistemu miličniku. Veš kaj, zdaj smo v svobode. Svobode pa smo vsi za nekaj krivi. Nikdar ne veš, lahko te zaprejo za eno samo besedo. Pš, spet bojo govorili nekaj. Že celo jutro govorijo. Mes pa pojejo partizanske pesme, samo jaz nič ne zastopim. Politika je kurva. Tovariši. Teh obtožb ne moremo priznati. Ne moremo priznati samo zato, ker je zapisano v resoluciji Infobiroja. Ti podpisniki se sploh niso zanimali za objektivno resnico. Dobro pa vedo, kaj je objektivna in kaj subjektivna resnica. Mnenja so, da je njihovo ravnanje do Centralnega komiteja Komunistične partije Jugoslavije in do dejstev, ki dokazujejo objektivno resnico marksistično-leninistično, pa je ravno nasprotno. To ni marksistično-leninistično, ti kaj zastopiš? Nič. Pač pa je najmanj nelojalno in neobjektivno do naše partije in naše države. Mislim pa, da nas nekdo napada, če sem prav zastopila Rusi. Nemogoče. Poslušaj. Resnice tak ne bojo povedali. Tovariški, nimam namena, da bi tu polemizirali z resolucijo Infobiroja in z napadi iz Prage, Varšave, Zofije, Bukarištve in Moskve. To je popolna neresnica. To ve sleherni človek naše države, ker pri nas vsak delovni človek ve, kaj je res in kaj ni. Slehernemu človeku pri nas je jasno, da pri nas kapitalizem ne raste, da nimamo pojav kolaštva na vasi, ampak ravno obratno, da gradimo socializem in to s hitrim tempom. Najprej nas obtužujejo, da smo... Tata, strica Vanča so zaprli na občini. Kaj? Na zaslišanje so ga odpeljali. Olga, zakaj nisi v službi? Ker ni že nič več ne dela, nekaj se godi. Ja, kaj se godi, to mi pove. Ja ne vem, Rusi nas napadajo. Mislim, da so dva naša ministra že vrli pa zaprli. Pol sem pa čula Edoja, da je rekel predsedniku Kloja, da Stalin nič ne ve o tem, zato vse je za Jegovim hrbtom. Ne. Pol pa sem ga vprašala, kaj je stricom Vančom narobe, pa je rekel, da se on z mano ne bo menil, kaj moja ta kulak, pa Informbirojevec. Kaj s njim? Informbirojevec? Kaj te to je? Priznam, da sem bil Stalinov vojak, to pa tudi vse. Že, samo Edi se ne meni, zdaj z mano zastopiš, Edi se ne meni, me niti ne pogleda. Če do me zaprli zaradi mesa, boš kriva ti, pa ti si tvoj Edi. Pa ne, ni zaradi mesa, zaradi politike je. Jebemo, ker me ni Tinče kaj skuha. Ti so tašne pesmice, ker se Bogi smili. Ja, samo Edi se več ne meni, z mano zastopi zaj. Pa zdaj pa me gli briga, to ti tvoj Edi. Ne. Zdaj gre za res. Edo. Si prišel. Zdravo.
Tukaj sem uradno. Tovariš Malek, z mano boste šli na občino. Na krajevni ljudski odbor. Zakaj? Ne vem, vam bodo tam povedali. Edo, povej mi kot mladinki, kaj smo naredili na robe. Danes sem zate tu uradna oseba. Jezus, kaj je aretiran? Ne vem, bojo že povedali. Zaslišati ga morajo pred komisijo. Kaj pa je te naredil? Bo jo že tam zvedel. Ja, povej mi, kaj sem naredil. To boste zvedli na samem zaslišanju. Ota, bodi previden. Bom, če sem prišel domov živ z dveh vojn, bom pa še z enega zaslišanja. Gremo. Ti kar zakuriš, forehead. Gremo. Do kosila bom nazaj, ni tak tovariš? To bomo še videli. Zdravo. Ne skrbte, jaz ne dolžen. Jaz niti vem, neka politika je. Adijo, Joža. Edo, ne bodi taki. Jaz sem doma od roka. Tvojega. Olga. Jo, jaz sem on obesla. Olga. Obesla sem on. Ne delaj še zdaj ti cirkuso. Ide lepo nazaj v službo. Če te nima rad, te te tudi vredni. Gremo. Pa ni zdaj te meni zmanj. Ja, saj sem videla. Pa, te je nam je odpalo. Sem videla. Srmak. Le, kaj je naredil, se še sam ne ve, pa sem mu lepo rekla, naj pusti onega frdamanega vanča pri miru, zdaj pa ma. Mama, zakaj je Miličnik odpelo Ataja? Tinček, zakaj nisi v šoli? Zato, ker je naša tovršica v neki komisiji. Kaj, ona tudi? Mama, kje je Ataj? Kje je Ataj? Tudi na šoli smo že zjutraj vrgli Stalina stene. Ampak naš Tito še je vedno slikal živelo Stalin. In miličniki pravijo, da Ja, seveda je rekel. Tito je to mora reči. Da zašali čuste naši ljudi. Drugače je kaj jasno. Stalinom je konec. Ne bo nam več kada svoje brkov. Ja zdem, kaj govorim. Tako, pripeljal sem Jožeta Maleka, na hodniku čakam. Dobro, sedi. Hvala. Kaj bomo te poklicali, ko bo čas? Kje je njegova mapa? Tukaj, morite, tovariš. O, vrdeč armadi je bil. Pišite, tovarišica. Osumljeni Jože Malek. Osumljeni Jože Malek. Je bil v rdeči armadi. V rdeči armadi. Bil pri Sovjeti. Pri Sovjeti. In nič v ujetništvu. Nič v ujetništvu. Zanimivo. Zanimivo. Kaj je zanimivo? Ja, tovariš, vi ste tak rekli. To ni bilo za zapisnik. Pišite. Ni bil v ujetništvu. Ni bil v ujetništvu. Čeprav so drugi bili. Prav so drugi bili. Ampak tovariš, ta še ve nekaj je to informbiro. Seveda je bil v ruski vojski, ampak ima tudi olajševalno okoliščino. Bil je tudi v nemški. Ja, dobil je agrarno. Delal je konor na njem. Res pa je, da se je stalno del Stalin. Bil sem Stalinov vojak. Še vedel ni, kaj to pomeni. To ga je poučil naš dragi Vanč. Toda, z Vančem je sodeloval ali ne? Je nekakšen sorodstvo z njim? Pa saj Vanč tudi nič ne ve o politike. Mislil je, da je oblast, ker je član klona. Prekoračil je svoje kompetence, besede in formirov pa še izgovoriti ne zna. Ja, kaj se pa vi tako potrebujete za tega Maleka in Vanča? Da niste vsi pleteni povezani. Kakšna familijarnost pa to? Iz mesta so me poslali za to, da odkrijem informbirojece v vašem kraju. In odkrivi bom. Če niste opazili, je znak, da niste dovolj budni. In da ste se znali dobro potuhniti. Saj, trdo bomo ga prijeli. Bomo videli, kaj ve. Jaz moram nekaj izločiti na celniku osne. Ne recem, da sem bil tu na izletu. Vsakega človeka moramo nazirati. Razumete? Kaj ti človek je naše največje bogatstvo? Sovražni pa potrebe vsako poro našega sistema. Tako je.
Meni se je zdel ta Levanč stalno malo sumljiv. No, pa se vsi ostali tudi. Z Malekovo družino sem se celo povezal, samo da bi jih nadziral. Kar pripeljete ga noter? Brede, tovariš. Spraševali boste vi, tovarišica, očiteljica. Znate nazaj spis njegovega sina in moga prečitajte, če bom zahteval. In nobene sentimentalnosti. Zdravo. Smrt fašizmu. Svoboda narodu. Tovaršica tajnica, pišite, kaj bo povedano. Tako, Malek, mi vse vemo. Zdaj pa še ti sam povej. Kaj? Kak si prišel v sovjetsko vojsko, kaj si tam delal in zakaj nisi bil v vojtništvu? Ja, pa vse to že vse vete. Prebegnil sem. Pa krompir sem kuhal. Kartuško. Šusa pa nisem spustil niti enega. Ne na eni, pa ne na drugi strani. Ja, no, čigav vojak pa si te bil v resnici? Ja, ja sem bil Stalinov vojak. Imam potrdilo. Kakšno potrdilo? Ja, prepustnico z ruske armade, da so me patrulje spustile skozi, ko sem šel domov. Daj sem. Ha, samo tega ne smem nikomu dati. To moram čuvati, ko zenico oka svog. Zakaj ne? Kdo ti je to naročil? Vanč mi je rekel, da mi lahko še prav pride. Pišite. Tovariš, lahko jaz? Tovariš Malek, kako je ime vaših čerki? Pa kaj me sprašuješ take bedarije? Se sam dobro veš. Olga, Olgica. No, in kako jo vi kličete? Ja, Volga. Vidite? Volg. Zakaj pa Volga? Zakaj vedno kričite? Jaz sem bil Stalinov vojak. Zakaj vedno SSSR in le malo kar FLR? Kaj? Zakaj vedno Stalin in ne da Tito? Ja, pa saj je Tito tudi Rus. Kaj? Kaj? Pišite. Da je Rus. Šš, dajte no Malek. Ja, vse vete, da so našega Titeja pred vojno poslali v Rusijo. Te pa so ga tam verjetno v kakem logore, mogoče celo sam Stalin, po hitrem postopku, da ga je uzela magla. Te so pa nastavili svojega človeka, s katerim so bili stalno v kontaktu. In pravzaprav je Rus vodo so to borbo, pa revolucijo, pa agrarno reformo. Ja. Kdo ti je to povedal? Ja, Vanč. Član Kloja. Sigurno je to čul. In komu si do zdaj ti to pripovedoval? Povej. Ja, nikomu, sta nori. To je jaz za 10 let rasta. Čujte vi, se vi mogoče zajebavate ali kaj? Ja, ne, zakaj? Dobro, Male. Povej, kakve veze so bile s tabo pa z Vančom. Kaj je govoril pri vas? Ja, nič takega. To, da moramo biti zdaj rdeči, pa za Ruse. Za Ruse, pišite. Pa da je religija opi za ljudstvo, pišite. Pa meni se je zdelo, da vse prav govori. No, to se tudi meni ni zdelo prav, da je šmuglo z mesom. Samo se si ga ti jedo tudi jedo. Pa vam, tovarišica, sem ga tudi dal. Pišite. Če bi bilo kaj narobe, jaz vem ga, da ga ne bi vzeli. Že dobro, Male. Kakšno meso? Nič. Ti je prinesel kakšne letake, Malek? Ja. Kakšne, povej. Zemljo tistemu, ki jo obdeluje. To je tisti letak, ki sem zaradi njega dobil zemljo. Kaj pa, čez oblast ni nič govoril? A ne, to pa ne. Je rekel, da smo zdaj vsi oblast. Zdaj pa pogledajmo, kaj si naredil za agrarno zemljo. Ja, kaj sem naredil? Zljubil sem jo, ognojil sem jo, okopaval sem jo, pa vedno sem se mogel kregat za vsako drevo s totimi kapitalisti pa kulaki. Ja, saj,
Saj si se sam tudi obnašal kot kakvi kapitalist, ko si dobil zemljo. Je kdaj palo na pamet, kak si se obnašal? Kakšni kapitalizem, kakšno kulaštvo? Poslušaj zdaj spis Tinčeka Maleka, tovršica. Preberte mu vi spis Tinčeka Maleka. Ti pa dobro poslušaj. Jezus. Moj ata socialistični kulak. Moj ata je dober človek. Najprej je bil pri Nemcih, potem pa pri Rusih. Potem se je nekega večera vrnil domov. To je bil najbolj srečen dan v mojem otroštvu, ko se je ata vrnil domov. Zdaj dela na železnici in ima rjave oči. Potem smo dobili agrarno. To nam je priborila mama, ker je ata sedel na štoru, ko so delili agrarno. 3 hektare. Moj ata se namreč dobro znajde. Vedno nam reče, da se moramo dobro znajti. Zdaj, ko imamo zemljo, je tudi moj ata kulak. Socialistični kulak. Zdaj bo on sem, jebo mater. Najrajši imam svojega ateja, ko sede v nedeljo za mizo in reče, zdaj sem tudi jaz kulak. To je on napisal, Tinček. Vaš sin, Tinček Malek. Šmrkljavec, frda mani. A vidiš zdaj, Malek, a vidiš, kakav vzgoja je to? Kaj ti vzgajaš otroke v naprednem socialističnem duhu ali vzgajaš v duhu oživljanja kapitalizma na vasi? A daj ta nomir, kakega kapitalizma? Ja, zdaj se moramo vsi spremeniti, prevzgojite, tu notre more priti do prevzgoja srca. Tako je. Nič več Stalinovojak, nič več bolševiki, ampak FLRJ in KPJ, razumeš? Te zdaj ni več važno, če si bil Stalinovojak. Pa nič več, Stalin je ravno najhujša. Kaj, kurva, ujebite. Dobro, dobro. Zdaj pa ti lepo idi domov, pa poslušaj radio, ni tega tvojega vanča. Ja, samo kaj, ko vanča razumem, radio pa ne. In Olga naj bo Olga in ne Volga, razumeš? Ja, ti pa se tudi kaj oglasi. Že dobro, zdaj, že dobro. Zdaj, ki se je zrihto. Že dobro, že dobro, da vas ne bomo zadržali, tako kot vanča. Prokleti šmrkovec. Gremo. Tovršica, lahko dobim spis od Tinčeka. Se bom sam zmenil z njim. Da ga ne boste tepli, telesna kazen ni socialistična. Raj pazite, kaj govorite pred otrokom. Nič več ne bom govoril, nikdar. Smrt fašizmu. Svoboda narodu. No, če bi tega poslal na ozno mesto, bi nazadnje še mene aretirali. In da je Tito Rus, prokleti ljudje. Ja, koga pa še zdaj zaslišimo? Zadosti bo tale van, bo pa ta grot plače še za druge. Se je res našel dezinformacije, paniko in kazal znake oblasti željnosti. Ampak tudi v nove države ne more biti stav do oblasti. Jasno? Ja, jasno. Dobro, da smo spustili tega Maleka. Zdaj ga bo zadosta streslo, ko bo prišel domov, pa bo zvedel, da smo mu vzeli zemljo. Kaj? Agrarno je zakaj? Rusi nam po svoje upravičeno očitajo, da nismo izvedli kolektivizacije vasi. Da so na površje prišli privatno lastniški interesi. Ravno ti agrarni posesti, ki se odnašajo, kot da je zemlja njihova in ne državna. Ja, doma ga verjetno že čaka pismo. Ustanovili bomo novo obdelovalno zadrugo Kozu. Zdaj bomo vsem vzeli. Prihodnost je v naših rokah. Vsem bomo vzeli. Kmetijska obdelovalna zadruga. Koza, kake kratice. Toda, čeprav imamo samo enega osumljenega informbiroja za vašem kraju, bodite previdni. Zagotovo je še več. Če ne bo dovolj, pridem še enkrat. In takrat jih bomo naredili ali pa zvrtali. Me razumete? Razumemo. Razumemo.
sonce bo skoro spalo dol za Urban. Te bo pa prišlo. Z vojske tudi prišlo tak na večer, ko je sonce ravno palo za Urban. Srmak, par Nemcih je bil, par Rusih je bil, pa je prišel živ domov. Zdaj ga bojo pa naši zaprli. Pa še vedel ne bo zakaj. Ne bojo. Pa se ga ne more zapreti zaradi Vanča, zaradi mesa, zaradi politike. A to ni kriv. Veš, danes zaprejo tudi take, ki niso nič krivi. Samo zato, ker so prišli živi domov, pa nič drugega. Kaj če bi odprli tisto plavo pismo? Mogoče pa v njem kaj piše? Ne smemo. Prišlo je na Atejevo ime, priporočeno. Plavo pismo, Žig, krajevni ljudski odbor, uradno. Jaz se bojim takih pisem. Kaj pa če grem gledat vas? Mogoče bom tam ki srečala Eduta. Pa mi bo povedal, se ne bi biti taki. Če ček do Ateja zapret, naj bo tisočkrat preklet. Naj ve pa si sin, da za Atejem stoji Stalin. Nehaj, Tinček, pusti Stalina. Mogoče pa glih to narobe, da je Ata toliko dal na Stalina. Valjen bodi Jezus Kristus. Dober večer. Ja, kva te tak sedite? Kaj če vam je duh mrl? Kaj bi rada, pusti nas. Kaj, če socialističnega kulaka ni doma? Pa kaj bi rada, povej. Prišla sem vam povedat, da so gospod župnik rekli, da lahko imate tiste orehe na meji. Pustite nas pri miru. Kaj, če je enkrat prišlo tudi nad vas, dor visoko leta nizko padne. So se vam zaleteli vriti, vaši KPS-i pa bolševiki, ha? Je gospod socialistični kulak kaj poneveril? Da bo pristal resti? Pusti nas! Že zadnjič ste naredili dovolj slabega s svojimi lažmi. Že mogoče. Gospod Srmak so mi sponašali, da so neki splavi splavali po pesnici. Da ne bojo zdaj še od vaše hiše. Pa pusti me pri miri! Že brez tebe nam je dovolj hudo. Povej, kaj bi še rada? Bog se vidi, Bog se ve. Bog vse vidi. Prav, prav mu je. Naj ga le zaprejo. Mu prvošen, malečka, ti se mi malo smiliš. Je mi pa resen prvošen. Kak se je hršo. Kaj je dobil tisto fliko zemlja. Kak je grabo na kup. Na Boga je čisto pozabo. Lepo ga pozdravite, če ga bote šli obiskat vrest. Pa hvala Jezus. Če bo zdaj kaj narobe, te nam Bog pomagaj, vsi nam bojo prvošli. Vse ga ne bo zaprli, ne mama? Ne, Tinček, gremo noter, Olga. Ni treba, da nas vsi vidijo take. Kama, ne bo te počakali? Joža, kaj si prišel? Ata. Ata, kaj te niso zaprli? Skoro bi me in to zaradi tebe, šmrkavec. Gremo noter. Jesti vam, obed. Smo te počakali, vse smo vedeli, da boš prišel, da nisi nikomu nič naredil. Daj mi reči nekšni špricor. Veš, meni se vidi, da so najbolj jezni na Vanča. Pa z Rusije zdaj tudi konec, ta čula? Da več ne čujem besede Stalin, naši koče. Ja, vse sem vedela, ja se radio je tudi ta govoril. Kaj jaz stoji nam več Volga? Kaka Volga? Do ti je te to obeso? Ja, če si pa glih kaj ti... Kaj sem jaz? Pa... Besede kulak tudi, da ne čujem več. Ti, kak si lahko pisal, da sem jaz bil rdeči socialistični kulak? Kak? Ha? Pa, kak si lahko pisal, da sem jaz sedel na štori, ko se je delila agrarna, ha? Au, če si pa res. A, ta, pusti ga, se pa samo po resnici napisal. Bomo ja že dal pisati po resnici, barabi mali. Kaj pa te sploh lahko še pišem, govorim? Od zdaj naprej, da čujem samo FLRJ pa KPJ, pa nič drugega. Si ču? Ata, pismo si dobil, plavo kuverto. Aha. Daj sem. Odište po meri, Joža! Vrak te jebo, Joža! Kaj pa? Zdravo, Malek.
Bodi zadovoljen, ti si se rešil. Vanč, kam te peljajo? Pa ti si ja član kluja. Na železniško postajo ga peljem. Tam ga predal miličnikom na vlak. Joža, kaj si govoril o meni? Pa kaj si me not tlačil? Kaj si govoril o Rusih, da je on Rus? Pa kaj ti veš, kak si me zašil? Preklet bodi ti pa tvoja agrarna. Tiho, inform, birojevec. Vanč, zdaj moramo biti previdni, zdaj na prehode, veš? Samo jaz tad nisem htel notar poklačiti. Joža, če do te klicali za pričo, jim povej, da sem dober, da sem se stalno brigo za vas, pa da sem jaz stalno bil za našo stvar, ti si bil za Stalina, pa za Ruse, pol pa si vse vkup na mene prevrgo. Hodič te poveri, kolak socialistični! Alo, ima in ne bo žalo ljudi, pa da nema zamudla vlaka. Olga, pol sem v glasu. Vidiš, zdaj se mi pa vanč strela, hudičova krumpasta še smili. A kaj misliš, da mene ne? Sta čula, Edo se meni z mano, pol se bo oglasil. A ta, kaj piše v pismu? Da ni kaj zveze z Ozno. Čakaj, na vidim. Spoštovani tovariš Jože Malek. V interesu socialističnega kmetijstva bomo ustanovili veliko kmetijsko obdelovalno zadrugo ali kozo. Kozo, ja. Tudi na vašem delu agrarnega ozemlja bomo izvedli dolgoročne, kaka težka beseda, melioracijske ukrepe in posege. Zato vas razlahčamo. Kot agrarnega posestnika. Hiša, v kateri stanujete, ostane še naprej v vaši uporabi. Tovarišica Mimika Malek se mora zaposliti v novi kmetijsko-obdelovalni zadrugi. Prav tako dovoljujemo, da vi upravljate svoje delo v JDŽ. Sklep okrajnega sekretarijata za kmetijstvo stopi veljavo en mesec po prejemu. Smrt fašizmu, svobodo narodu. Vzeli so nam agrarno. Tak je. Tam smo, vse sem vedel. Prelepo je bilo, da bi bilo res. Vsaka oblast, zakaj vsaka oblast najprej da, popa vzame? Zdaj več ne bom rekel, moje slive, moje mošančike, moje njive, naše njive. Ja, Ata, samo kolektivizacija je najvišja stopnja socialistične zavesti. Olga! Zakaj? Glej, mama, vse bo agrarno, družbeno, ti ješ pa lahko druga Akolina Mihajlovna. Olga, ti se reši po brige, da si boš našla očeta otroku. Pa pusti kolektivizacijo, pa kolhoze, pa zavest. Tak, Ata, vsemu grem nasproti. Vi tak nič ne razumete. Pa ravno zdaj, ko sem se navadil na zemljo. Pusti, Ata. Glavno, da se tebe ni nič zgodilo, da si ti prišel domu. Lej, drugi še tega nimajo. Dobili smo plavo pismo in socialistični kolaki mi več nismo. Tinček. Pusti, mama, pusti. Joža, Joža, kaj je? Nič. Ne joči se, Joža, se nič ne pomaga. Tam smo, ki smo bili. Ni res. Veš, meni je vse eno. Še najprej bom delala na zemlji, bom pač delala v zadrugi. Pa zakaj so mi sploh dali vse to? Kome sem se navadil? Zdaj pa se mi bojo vsi smejali. Prvošli mi bodo. Ne bojo, ne bojo. Veš, naši ljudje so ti favš, samo če nekaj imaš. Tete so vražijo. Če ti gre pa slabo, pa s tabo držijo. Pa kaj bom zdaj delal, ko ne bom več službe? Kako bom hodil po zemlji, ki ne bom več moja? Veš, glej, vse bo minilo. Vanč vreste, drugi so ostali na fronte, ti si pa prišel živ domu. Olga bo dobila otroka. On ne bo nič vedel o agrarnem. Sploh ne bo vedel, da smo imeli agrarno, ne bo vedel ne o Stalini, ne o vojski, še verjel ne bo, da je bila daj kaka vojska.
Pa vseeno ni prav. Ni prav, da so zaprli Vanča. Ni prav, da zemljo dajo, pa jo potli vzamajo. Ni prav, veš, danes sem se zaslišal, da delajo malo butlja, ne? Da so me spustili. Ni prav, da se moramo delati nore, da nas spustijo pri miri. Joža, veš kaj, važno je, da se imamo midva rada. Sveta pa midva ne bomo spreminjala. Halo, aha, ste še tu, ne? Če že citiram Vanča, ne, je tudi režija nekak tak, narediti človeka iz človeka, ne? In moramo reči, da smo imeli pri pripravi te igre kar nemalo preglavic. Najprej je našo prvo režiserko Klaro Megla doletela sreča vmes, pa nas je zapustila, tak da je njeno nalogo do konca odlično odpeljal Alfa in Omega naše predstave, Dominik Majcen, ki ga zdaj tudi vabim na oder. Vam pa se vsem zahvaljujem za obisk. Če ste se imeli vse pol teko dobro, ko mi, ko smo to pripravljali, upam, da vam je bilo v redu. Hvala.